Dobar dan. Vsem najlepši pozdrav in hvala vsem, ki se udeležujete tega posveta. Posvet je namenjen temu pripravi na novi zakon o znanstveno-raziskovalni dejavnosti. Kot veste, je stari zakon star 20 let in je že zadnji čas, da ga zamenjamo oziroma da uvedemo neko modernejšo varianto. Trikrat sem že osebno sodeloval pri teh predlogih in vedno se je zalomilo tik pred zajci. Zdaj pa resno upam, da bo šlo skozi in dobra volja je povsod. Zdi se, da je zakon usklajen in upam, da bo ta posvet menil v tem duhu in da bomo podprli prihajajoči novi zakon. Z mano sta dve kolegici, ki bosta sovodili oziroma naprej v glavnem vodili dogajanje. Jaz bi mogoče začel v začetku. Potem pa je približno 10 minut za eno predstavitev, ker je precej predstavitev. Tako da prosimo za kratke misli, jedrnate misli, vse vemo, da ste vsi za, ne? Ampak to je malo v šali, da ne bomo tako resni. Ne? Ampak ključno je, da se izrazi neko splošno mnenje, ali je res tako široka podpora, kot kažejo te naši neuradni stiki in pogovori. Hvala lepa. Zdaj pa, če dovolite, bi pa še kolegicama predal besedo. Dobar dan, dobro jutro. Lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu, v imenu predsednice Sveta za znanost in tehnologijo Republike Slovenije. In upam, da bo današnji posvet koristen in konstruktiven. Hvala. Hvala. Torej, lep pozdrav. Pridružujem se po dobrodošlici kolege Gamsa in kolegice Gomboc. Mogoče bi samo nekaj stavkov povedala, morda v razmislek, preden začnemo diskusije o tem zakonu, ki upam, da bo res kmalu sprejet. V zahodnem svetu imamo ta privilegij, da je zasidrano v naši civilizaciji načelo kritičnega načina mišljenja. Načelo dvoma. In to načelo je seveda osnova znanstvenega mišljenja. Ampak, ko so problemi zapleteni, ko je družba zapletena, potem se raje nagibamo preprostim rešitvam. In seveda, te preproste rešitve nam dajajo bolj občutek varnosti. In tako se rojevajo populizmi, ki temelijo na, seveda, na nevednosti in ki se danes v imenu demokracije in svobode govora širijo, pridobili so ogromno moč. Zato je mogoče res bolj kot kadarkoli danes primeren trenutek za naš posvet, za naš razmislek. In zdi se mi, da je edina rešitev iz tega začaranega kroga, v katerem smo se znašli, vztrajno ponavljanje, da nas bo rešilo edino znanje, znanost, vedenje, študij. In seveda ne pozabimo pa nikoli tudi na pajčolan umetnosti. Hvala lepa, dobrodošli in predajam besedo kolegu. Hvala lepa. Ta posvet prenašajo v živo Facebook, YouTube, STV Skledar. Posnetek bo pa menda po RTV Slovenija 3 danes popovdne. Drugače bodo posnetki na voljo tudi preko portala Državnega sveta, tako da si bo tam moč ugledati naše oziroma vaše eminentne misli, ki upam, da jih bomo danes slišali. Za začetek prosimo gospoda predsednika Državnega sveta, gospoda Loza Kovšca, da predstavi vodne misli. Hvala lepa. Spoštovane udeleženke in udeleženci današnjega posveta, spoštovani državni svetnik dr. Matjaž Gams, cenjeni državni sekretar na Ministrstvu za izobraževanje, znanost in šport dr. Mitja Slavinec, cenjeni akademski visoki gosti in gospodarstveniki in seveda pozdravljeni vsi tisti, ki nas spremljate v dvorani in nadaljavo. V veliko veselje mi je, da vas lahko pozdravim v imenu Državnega sveta, drugega doma slovenskega parlamenta
in še posebej v imenu organizatorke Komisije za kulturo, izobraževanje, znanost in šport. Gre za pomemben dogodek v nizu odprtosti in demokratičnosti zakonodajnih procesov, saj bomo tehtno in argumentirano soočili predlagatelje s civilno in strokovno sfero. Slednje je še toliko bolj pomembno, saj so predlagane spremembe ter novosti zakona nujno potrebne, veljavni zakon je namreč star 19 let in je kot tak nujno potreben prenove. Na to so nas opozarjali tudi v Slovenski akademiji znanosti in umetnosti ter iz koordinacije samostojnih raziskovalnih inštitutov Slovenije, ki sta tudi sodelovali pri samem usklajevanju. Lahko rečem, da se vsi strinjamo, da je zakon, ki ureja delovanje in financiranje raziskovalne in inovacijske dejavnosti, temeljni zakon, ter da so predlagane spremembe bolj kot ne izboljšave. Se pravi, z njimi želimo urediti razmere za raziskovalno in inovacijsko dejavnost ter zagotoviti dodatna sredstva za njegov uspešnejši prenos v prakso. Predlog zakona ureja področje, kjer so bile v zadnjih 10 letih pogosto izražene potrebe po spremembah, vendar nikoli ni bil dosežen zadosten konsenz o njihovi obliki. Slovenija je ob upoštevanju družbene odgovornosti priznala trajno zavezanost znanosti in razvoju ter njuno pomembno vlogo pri družbenem napredku in ustvarjanju blaginje za vse naše državljane. Cilj je zagotoviti sodoben znanstveno-raziskovalni in inovacijski sistem, ki bo omogočil višjo kakovost življenja za vse, s kritičnim premislekom družbenih vprašanj, učinkovitim reševanjem družbenih izzivov in naposled dvigom konkurenčnosti slovenskega gospodarstva. Ta cilj želimo doseči tudi s pomočjo spremembe zakonodaje in s tem ustvariti pogoje, ki bodo omogočali razvojni preboj in ki bodo Slovenijo umestili med inovacijsko vodilne države, omogočili večjo kakovost pri izvajanju znanstveno-raziskovalnega dela, njegov hitrejši razvoj in boljše vključevanje v evropski in svetovni raziskovalni prostor ter učinkovitejši prenos znanja in povezovanja z gospodarstvom. Z zanimanjem bom spremljal predstavitve mnenj, pa tudi konceptov o tem, kako naj bo to kompleksno področje v prihodnje urejeno, oziroma ali je predlagani sistemski okvir pravi in najboljši model za sproščanje razvojnega potencijala ter učinkovitejši prenos znanja in povezovanja z gospodarstvom. No, prav zato se mi zdi pobuda naše pristojne komisije, da za isto mizo posede vse relevantne in zainteresirane deležnike ter pristojne resorje zelo aktualna in po odzivu sodeč je gotovo na mestu. Dejstvo je, da se z zakonom sistemsko ureja znanstveno-raziskovalni del, ki se pretežno izvaja na raziskovalnih inštitutih in univerzah. Dotika pa se tudi širšega okvirja znanstveno-raziskovalne in inovacijske dejavnosti. In prav v tem kontekstu prinaša številne pozitivne rešitve, ne izpostavim le nekaj njih, saj sem prepričan, da bomo o tem poglobljeno razpravljali še v nadaljevanju. Naj poudarim, da je predlagana ureditev financiranja na način, ki omogoča stabilnost in razvoj znanstveno-raziskovalne dejavnosti njenih izvajalcev, opredeljena kot znanstveno-raziskovalna dejavnost, kot horizontalna dejavnost, ki naj bo vključena v različne sektorske politike. Predvsem pa se s predlogom zakona povečuje avtonomija javnih raziskovalnih organizacij z možnostjo ustanovitve gospodarske družbe z namenom prenosa znanja. Spoštovani, predlagane spremembe so del širšega raziskovalnega in inovacijskega okvirja, ki ga sestavljata dva sistemska zakona in dve strategiji. Gre torej še za zakon o podpornem okolju za podjetništvo, ki postavlja okvir razvoja in inovacij na ravni gospodarskih družb, ter strategija o raziskovalni in inovacijski dejavnosti in strategija pametne specializacije Slovenije, ki se vsebinsko pokrivajo na stopnjah tehnološke pripravljenosti. Prav zato je poglobljen in kar se da širok dialog nujno potreben že v sami fazi priprave prenove zakona. Vsem skupaj želim seveda iskrivo in zanimivo razpravo ter izmenjavo mnenj. Naša komisija pa bo brez dvoma pripravila še aktualne zaključke in z njimi seznanila državni svet ter ostale ključne dejavnosti. Predno vam pa želim uspešno delo v nadaljevanju, bi rekel samo tole. Ni dovolj vedeti, kaj je narobe, treba je znati to popraviti. Želim vam uspešno delo. Hvala. Hvala lepa.
Naprej prosimo dr. Mitja Slavinca, državnega sekretarja na Ministrstvu za izobraževanje, znanost in šport. Dober dan, spoštovane zbrane, spoštovani predsednik državnega sveta, spoštovani dr. Gams, hvala lepa za priložnost, da smo lahko danes tukaj, vsi visoki gostje, še posebej gostje. In res me zelo veseli, da lahko enega ključnih zakonov, sigurno tega desetletja, slišali smo zadnjih dveh desetletij, ki je povezan z znanstveno-raziskovalno sfero, predstavimo pred vsemi, ki v Sloveniji na področju znanosti, raziskav in inovacij, kaj pomenite. In res sem vam hvaležen za odziv in to priložnost, da bomo tukaj lahko še izmenjali zadnje mnenje. Zakon je nastajal intenzivno od leta 2015 in hvala lepa seveda tudi vsem, ki so tako na vladnih straneh, ki so do takrat bile, kakor tudi na strokovnih pri tem sodelovale. To poudarjam zaradi tega, ker te zakon je bil že večkrat blizu realizacije, ampak sedaj pa je najbližje, tako rekoč, tik pred končnim dejanjem. Zmeraj so na koncu potem tiste podrobnosti, ki odločajo, ki povejo, ali je stvar lahko deležna širokega konsenza, ali pa pač še kdo z njim ni zadovoljen. Nobena stvar ni takšna, da bi čisto vsi vpleteni lahko bili popolnoma zadovoljni. In zaradi tega smo ocenjevali, da je bilo vredno si vzeti čas, energijo in pogovore, da smo poiskali tisto rešitev, ki v čim večji meri zadosti čim širši krog vseh z znanostjo, inovacijami povezanih v Sloveniji. In res še enkrat hvala vsem, ki ste pri tem sodelovali in usmerjali zakon v ta izdelek, ki ga imamo sedaj na mizi. Opazili ste, da sem večkrat izpostavil ob raziskavah tudi inovacije, še posebej invencije. Kajti to se mi zdi zelo pomembno, da naša znanost ob bazičnih odkritjih lahko gospodarstvo ponudi tisto, kar je lahko čim prej implementirano v dobrobit razvoja naše družbe in v dobrobit našega gospodarstva, posledično seveda vseh podstati naše države. In dejansko je v naši državi kar nekaj paradnih konjev, ki so na tem področju zelo, zelo visoko, zelo, zelo cenjeni in ki se ponašajo z znanstveno-raziskovalno odličnostjo. In prav te smo imeli v mislih. Še toliko bolj pa seveda tudi vse potencijale, kajti noben paradni konj ne zrase in se ne razvije brez mladega žrebička. In na te je treba biti toliko bolj pozoren in tem je treba dati seveda tudi priložnost, da se razvijajo. In ta proces je rezultiral z sprejemom na vladi 24.6.2021 in sedaj ga imamo v petek v prvem branju v državnem zboru. Tudi v državnem svetu je bila organizirana javna razprava, hvala lepa tudi za to priložnost in prav tako hvala lepa vsem strokovnim svetom, ki ste prav tako prispevali svoj delež in sodelovali pri nastanku zakona. Zakon kot temeljni je seveda tudi zelo obsežen in zaradi tega bom tukaj samo najpomembnejše podarke izpostavil. Verjamem pa, če bo katera izmed stvari ostala v tem uvodu ne dovolj poudarjena, da pa v nadaljevanju še vi dopolnite.
Zagotovo pa, kot sem že izpostavil, ob znanstveno raziskovalni gre seveda tudi za to, da postavimo inovacijski sistem. Pomembna stvar je zagotovo financiranje. Denarja zmeraj znanost lahko učinkovito uporabi več, kot ga je na razpolago. Zaradi tega ocenjujemo, da ste pomembni dve zadevi. Ena je, da zagotovimo čim več razpoložljivih sredstev, seveda v okviru danih možnosti. Druga pa je, da ta sredstva čim bolj učinkovito znanost lahko uporabi in na osnovi njih pride do čim pomembnejših odkritij. Oboje smo v zakonu zasledovali kot enega pomembnih ciljev. Najpomembnejše se nam zdi, da je končen cilj 1% BDP in dinamika tega približevanja je bila dosežena kot konsens, kot usklajevanje med tistimi, ki na Ministrstvo za finance pa še kje skrbijo za vzdržnost proračuna, ki so predlagali 0,05 in nami, ki smo predlagali 0,1 to dinamiko. In kot vidite, je sedaj rezultat 0,08. Obe skrajni meji sem zgolj retorično navedel, izmed katerih smo se pogovarjali. In to zagotovo bo dobra popotnica in želimo si lahko samo čim višji BDP. Glede financ je v tem zakonu v primerjavi z predhodniki še ena zelo, zelo pomembna razlika vezana na financiranje. In to je stabilno sidro. Ker te v primeru, ko se bo zgodilo kakšno leto, ko rast ne bo, verjetno objektivno po celotnem svetu, pozitivna, potem je sidro prejšnje leto, kar se nam zdi zelo, zelo pomembno, da zagotovimo stabilno delovanje vseh znanstveno-raziskovalnih zavodov. Kajte, vkolikor bi se vrnili bolj nazaj, potem bi to lahko pomenilo hude, hude pretrese, tudi eksistenčne za marsikatere raziskovalce. Naslednja stvar, ki jo posebej želim izpostaviti, je premoženje. Premoženje znanstveno-raziskovalnih zavodov. Tukaj smo se zgledovali po univerzah, ki so lastnice premoženja, v katerih poteka študijski proces. SAZU ima svoj zakon, zato nam je bilo še toliko bolj ljubo, da smo s našim zakonom se tudi navezovali na rešitve iz zakona o ustanovitvi Slovenske akademije znanosti in umetnosti. Najbolj pomembna paralela, poudarjam še enkrat, pa je povezana z visokošolskim prostorom. In ne gre se samo za paralelo, gre se za primer dobre prakse. Ker te univerze, ki so lastnice infrastrukture, zelo, zelo dobro skrbijo za svojo infrastrukturo, tudi se sredstvi, ki niso od države namenjena za vzdrževanje, za morda tudi kakšno razširitev, ampak iz svojih drugih virov ocenijo, da je to zelo pomembno, da poskrbijo tudi za infrastrukturo in jaz res ne vidim nobene skrbi, da ta primer dobre prakse, da ta vzorec ne bi dobro funkcioniral tudi pri znanstveno-raziskovalnih inštitucijah. Še toliko bolj se mnogi ste že sedaj projektna sredstva usmerjali tudi v to, da ste vaše aparature lahko nekje varno namestili in jih tam tudi uporabljali. Ob tem je treba omeniti tudi to, da je omogočeno ustanovitev gospodarske družbe. V Sloveniji recimo ni take tradicije kot v kakih drugih državah, verjetno so Združene države Amerike tukaj najstarejši zgled, ko mnoga podjetja nosijo ime po izumiteljih tistega, s čimer se ukvarjajo.
In seveda je prav, da tisti, ki nekaj odkrije, seveda to ima možnost tudi spraviti v realni sektor, v življenje. Ker pa gre za kombinacijo tudi javnih inštitucij, smo poiskali način, kako se ne bo mešala tista pobuda strani raziskovalcev z javnim delom. In veseli me, da smo tudi tukaj našli na koncu konsenz, ki se nam zdi več kot obetaven. Naših raziskovalcev je veliko v tujini in zaradi tega je njim treba posvečati toliko bolj pozorno skrb. Marsikateri so za našo Slovenijo lahko tam celo bolj koristni, učinkovitejši. Seveda, nikoli oni tudi ne pozabljajo, odkot prihajajo. Še pomembnejše pa je, če jih lahko uspešno stimuliramo, da se bodo vrnili v Slovenijo in da bodo svoje potencijale, odkritja in seveda izkušnje, ki jih dobijo v tujini, nadaljevali doma. In tukaj sta vsaj dve zadevi zelo pomembni. Eno je raziskovalna infrastruktura, oprema. Kajti brez tega seveda ne bodo zapustili enih pogojev, ki so jih navajeni in prišli raziskovati nekam, kjer ne bodo tako uspešni. Drugo pa je seveda tudi stimulacija in zaradi tega smo vključili tudi možnost dvojnega nagrajevanja tistih, ki si to z dodatnimi viri seveda tudi uspešno pridobijo. Seveda so tudi druge možnosti za privabiti raziskovalce domov, jih zakon omogoča, na marsikatere malenkosti v bistvu smo bili opozorjeni in smo jih potem tudi vključili in pa tudi smo poskrbeli za to, da bo znanstveno raziskovalna dejavnost, da bodo inštitucije pri svojem financiranju po eni strani stabilne, po drugi strani pa se bo izkazala tista tradicija, ki na znanstveno-raziskovalnem področju zagotovo pomeni en pomemben garant za uspeh. Najlažje je zgraditi zidove in kupiti raziskovalno opremo. Najpomembnejši so seveda raziskovalci, ki s to opremo vejo delovati in seveda imajo izvirne ideje in izkušnje. In zaradi tega smo tisto mejo, ko se stabilno financiranje vrednote podaljšali na 8 let, marsikatera raziskava terja zelo dolg čas. To ni proces za čez noč. In tistim, ki se ukvarjajo z takimi raziskavami, smo s tem zagotovo bistveno šli nasproti, pripomogli in potem po analizi se je izkazalo, da so seveda to prav tisti paradni konji, o katerih sem že prej govoril. Komplementarni del sistema ureja tudi zakon o podpornem okolju za podjetništvo in veseli nas, da je to je pač samo eden izmed, ki ga navajam, da smo zakon uspeli povezati tudi z drugo zakonodajo, ki se posredno ali pa tudi neposredno navezuje na to tematiko. Ob možnosti dvakratnega nagrajevanja dodajam še možnost sobotnega leta, ker je prav tako stvar, ki je v tujini pogosto ustaljena praksa, sedaj smo jo eksplicitno omogočili tudi pri nas. Seveda v okviru možnosti, potreb in pa seveda tudi okoliščin, ki vplivajo na to. Naše raziskovalce zakon še dodatno integrira v evropski raziskovalni prostor in to se nam zdi še toliko bolj pomembno, saj smo pomemben igralec na evropskem raziskovalnem področju. In
Če se vrnem k tistemu členu, še enkrat k tistemu členu, ki je nekako terjal največ usklajevanj, to je 80. člen, tam boste opazili, da približno eno tretjino sredstev raziskovalne inštitucije lahko zagotavljajo tudi iz naslova sodelovanja z gospodarstvom. Pogosto se sliši, kako je treba visokošolski prostor, raziskovalni prostor stimulirati za tesnejše povezovanje z gospodarstvom. In ta vložek v tem členu zagotovo pripomore k temu ne samo na deklarativni ravni, ampak tudi na konkretni. Večjega deleža, ko smo tehtali, koliko se nismo odločili, kajti vseeno želimo, da ostane neka recenzentska sled pri teh sredstvih, ki so za izkazovanje aktivnosti posameznih raziskovalnih zavodov, ampak to, da pa lahko takšen delež prikažejo iz naslova sodelovanja z gospodarstvom, pa je zagotovo dobrodošlo marsikomu. Nekaterim pa, verjamemo, bo tudi dodatna spodbuda, ki na tem področju še niso bili tako aktivni in bodo postali sedaj. Seveda je veliko še tistih majhnih stvari, o katerih sem uvodoma govoril, ki bi jih kazalo tukaj izpostaviti, ampak naj bo za ta uvod dovolj in besedo seveda predajam vam, ki ste še bolj iz neposrednega raziskovalnega dela poklicani in tudi bolj veste, kako bi bilo in kako bo. Jaz se pa vam še enkrat zahvaljujem za priložnost, da sem lahko danes z vami. Hvala. Hvala lepa gospodu državnemu sekretarju. Verjetno veste, da je on kar pripomogel k teh popravkom ugodnim, tako da se mu v tej priložnosti zahvaljujemo. Naprej boste vodenje prevzeli kolegici so predsedujoči. Samo še toliko meni, da je časa 10 minut in se opravičujemo, ker je toliko eminentnih govorcev, da bomo skušali pri 10 minutah, če do njih pride, bomo nežno pač poskušali vas opomniti na čas. Se opravičujemo naprej, ampak drugače se veste, kako je s temi organizacijami. In predal bi kar besedo dr. Andreje Gomboc, predsednici Sveta Republike Slovenije za znanost in tehnologijo. Najlepša hvala. Se pravi, prehajamo na ta strokovni del, oziroma del s strokovnimi nagovori in kot prvega vabim k besedi profesorja dr. akademika Petra Štiha, predsednika Slovenske akademije znanosti in umetnosti. Spoštovani gospod predsednik državnega sveta, spoštovani predsedujoči, spoštovane svetnice in svetniki in seveda spoštovane gospe in gospodje. Najprej bi se želel zahvaliti za povabilo na današnji posvet. Čas je omejen, kot je bilo že rečeno, napovedenih govorcev je veliko, zato bom kratek. Pri tem moj nagovor ne bo niti strokovne, niti diskusijske narave, ampak bo poziv k sprejemu novega zakona o znanstveno-raziskovalni in inovacijski dejavnosti. Naj si pri tem že naprej opravičim, da bom moral zaradi drugih obveznosti sejo zapustiti nekaj pred 12. uro in prosim za razumevanje. Kot je bilo zapisano že v vabilu na današnji posvet in kot smo tudi že večkrat slišali, je trenutni zakon o raziskovalni dejavnosti star že 19 let. Vemo tudi, da se je novi zakon pripravljal zelo dolgo, da se je vmes zamenjalo kar nekaj ministrov oziroma ministric za izobraževanje, znanost in šport in da je bilo narejenih že več predlogov zakona, ki so končali v predalu. Sedaj smo vendarle tako daleč, da je predlog novega zakona o znanstveno-raziskovalni in inovacijske dejavnosti v parlamentarnem postopku in s tem tako rekoč pred ciljno črto. Vsi, ki smo spremljali in sodelovali pri nastanku novega zakona, vemo, kako veliko truda in usklajevanja je bilo vloženega v pripravo zakonskega besedila, ki je sedaj v kar največji meri usklajeno z vsemi deležniki v znanosti.
To ocenjujem v predlogu novega zakona za najpomembnejše. Da je bil napisan v intenzivnem dialogu med Ministrstvom za izobraževanje, znanost in šport in posameznimi deležniki in da se je pri tem, vsaj kolikor lahko presodim iz naših izkušenj na Slovenski akademiji znanosti in umetnosti, znalo prisluhniti sogovornikom. Mislim, da je vse udeležence v tem procesu vodila iskrena želja poiskati rešitve, ki bi bile najboljše za nadaljni razvoj slovenske znanosti. Predlog zakona prinaša, kot vemo, številne novosti na različnih področjih, ki jih v tem krogu ni potrebno posebej izpostavljati in jih je nekatere glavne omenil že gospod državni sekretar Slavinec. Seveda s predlaganimi zakonskimi rešitvami niso vsi zadovoljni in so imeli ali pa imajo za svojo kritiko tudi argumente, tako kot jih imajo tudi tisti, ki se z njimi ne strinjajo. Pomembno pa se mi zdi, da je dobrih rešitev, še zlasti, če predlog zakona, o katerem danes razpravljamo, primerjamo z obstoječim zakonom, vendarle toliko, da pretehtajo vse morebitne nedorečenosti. Menim, da je sprejem novega zakona o znanstveno-raziskovalni in inovacijski dejavnosti nujen, saj obstoječi zakon v marsikaterem pogledu ne odgovarja več potrebam in zahtevam slovenske znanosti. Slovenska akademija znanosti in umetnosti je večkrat, tako v pogovorih s pristojnim ministrstvom, kot tudi sicer, podprla pripravo novega raziskovalnega zakona in to podporo predlogu novega zakona o znanstveno-raziskovalni in inovacijski dejavnosti, ponavljam na tem mestu še enkrat več. Zakon o znanstveno-raziskovalni in inovacijski dejavnosti je temeljni zakon, ki ureja delovanje in financiranje raziskovalne in inovacijske dejavnosti. Prinaša novosti, ki bodo izboljšale pogoje za raziskovalno delo in prispevale k hitrejšemu razvoju slovenske znanosti in inovacijskega okolja. Na Slovenski akademiji ocenjujemo, da bo z novim zakonom Slovenija lažje dosegla cilje, ki si jih je zadala v mednarodnem primerjalnem kontekstu na področju znanosti in inovacij. Prepričani smo tudi, da bo v korist celotne slovenske družbe. Na Slovenski akademiji znanosti in umetnosti zato upamo in pričakujemo, da bo državni zbor ob koncu zakonodajnega postopka sprejel zakon o znanstveno-raziskovalni in inovacijski dejavnosti. Zato SAZU tudi z tega mesta poziva vse politične akterje v državnem svetu in državnem zboru, da ga podprejo in izglasujejo na način, ki bo presegal delitve med opozicijo in pozicijo. Da je to možno, so poslanci že večkrat pokazali. Sprejetje zakona o znanstveno-raziskovalni in inovacijski dejavnosti ni poligon za merjenje politične moči, ampak dejanje državnega pomena in interesa. Menim, da bi bilo zelo slabo, če zakon ne bi bil sprejet in bi morali teči ponov krog. Hvala lepa. Najlepša hvala. Zdaj vabim k besedi dr. Matjaža Mikoša, predstavnika Inženirske akademije Slovenije. Prosim. Spoštovani gospod predsednik državnega zbora, spoštovani predsedujoči, udeleženci današnjega strokovnega posveta o predlogu novega zakona o znanstveno-raziskovalni dejavnosti. Mislim, da sem nazadnje pred 3 leti v imenu Inženirske akademije Slovenije stal tukaj, ko je bil podoben posvet organiziran o takratnem predlogu zakona. Danes smo že večkrat povedali, zakon prejšnji velja 19 let. Dejansko je pred nami možnost, da 19 let star zakon posodobimo. Inženirska akademija Slovenije, njeni člani, so v preteklosti v različnih oblikah sodelovali pri pripravi zakona kot člani različnih delovnih teles. Naš sklep je relativno enostaven. Predlagani zakon podpiramo. Mnenja smo, da smo v razmerah, ko se pripravlja in sprejema tudi druga zakonodaja, če omenjamo nacionalni program visokega šolstva, pa razvojno in inovacijsko strategijo Slovenije, če govorimo o načrtu o odpornosti in okrevanju.
Dejansko je ta zakon sistemski zakon, ki omogoča določene spremembe v tej družbi, da po 30 letih razvoja nehamo stopicati na mestu in relativno zaostajati za primerljivimi državami, da ne rečem samo sosednjimi državami. Zakon je v zakonodajnem postopku, vemo, da pričakujemo 3 branja v parlamentu. Mislim, da je ta strokovni današnji posvet tista priložnost, da pokažemo, da je stroka enotna, da podpira zakon, tako kot je že predsednik SAZU-ja omenil, profesor Štih, zakon ni idealen in ravno to je morda tisto, da nekako smo z njim zadovoljni, ni pa idealen za vse, ker pravzaprav niti ne more biti. Tako kot že profesor Štih omenil, obstajajo različni interesi in idealnega zakona verjetno sploh ne more biti. Zdaj, ker pri vsakem zakonu se seveda v podrobnostih skrivajo problemi, bi rad v tem kratkem času, ki mi je na voljo, seveda podaril tiste prednosti zakona, predvsem stabilno financiranje in pa dvig na ta zaželeni 1% bruto družbenega produkta, namenjenega za raziskovalno dejavnost. Letos objavljeno poročilo UNESCO na strani 49 prikaže države leta 2014 in leta 2018. To sta ta dva kolačka. Na to desno sledi primerjava držav, koliko so manj vlagale v znanstveno raziskovalno dejavnost leta 2014 in leta 2018. Žal Slovenija, na desnem delu slajda se vidi, je v teh 4 letih zgubila 0,43 odstotne točke. Se pravi, je med obravnavami državami na najnižjem mestu. Se pravi, da pravzaprav ne vlagamo niti polovico procenta bruto družbenega produkta. Res je, da so blizu države kot sta Irska in Finska, vsaka država ima svoje razloge. Torej, da, nujen je dvig financiranja v neko dejavnost, ki to državo lahko dvigne iz relativnega zaostajanja za primerljivimi državami OECD, Evropske unije. Zdaj, a so bili časi dejansko v preteklosti boljši ali slabši, prikazuje pravzaprav analiza, ki je objavljena na spletnih straneh Agencije za raziskovalno dejavnost, s primerljivimi cenami. Ta graf prikazuje pravzaprav milijone evrov preračunane na osnovo iz leta 2009. Zdaj, če pogledamo to zeleno rast, je rast bruto družbenega produkta. In nekje lahko ugotovimo, da spodne barve, ki govorijo, koliko smo vlagali v različna področja raziskovalnega dela, je izkazoval najbližje približevanje 1% bruto družbenega produkta, tik predno je ta država postala samostojna. Torej, koncem 80-ih let. Sam sem doživel ta skok leta 86 v drugi generaciji mladih raziskovalcev. To je bila zelo dober ukrep. Imeli smo tudi mlade raziskovalce z gospodarstva, tudi to moramo ponovno uvesti. Torej, en kratek rezime, ta prikaz je samo do leta 2012, padec v naslednjih letih smo pokazali in ne vem kako ne rečem, seveda, ves denar, ki ga znanstveno raziskovalna dejavnost dobi, ga zna porabiti, mora ga porabiti pametno. Jaz mislim, da lahko zaključimo, da finansiramo to dejavnost z manj kot 0,5% bruto družbenega produkta ni premalo, ni kritično, ampak jaz bi rekel, da je enostavno nedostojno. In ta zakon, če prav razumem, obljublja, da bo to popravil, obljublja tudi trend ali rast v naslednjih letih. Če lahko zaključim, ker mislim, da bo današnji posvet pokazal, da je med nami enotno mnenje, da podpiramo sprejetje tega zakona, ki se je usklajeval leta, smo, kot so že omenili pred mano, tik pred ciljno črto, bi pa saj v imenu Inženirske akademije Slovenije, sam sem dal skozi to sprejemanje novele zakona o vodah v letošnji pomladi. Upam, da v parlamentarnem postopku stranke ne bodo prehitevale eno drugo in z vlaganjem amandmajem bistvo zakona spremenile. Vem, da je to sestavni del parlamentarne demokracije, vendar stroka je svoje povedala in pričakujemo, da bo politika
relativno konsenzualno pustila zakon takšen, ko je v tej proceduri pri miru in ga potrdila. Najlepša hvala za pozornost. Najlepša hvala tudi vam. Naš naslednji govorec pa je dr. Gregor Anderluh, predsednik koordinacije samostojnih raziskovalnih inštitutov Slovenije. Izvolite. Spoštovani predsednik državnega sveta, spoštovani predsedujoči, drage kolegice in kolegi, spoštovani zbor, dovolite, da tudi v imenu Kosrisa delim neke misli glede novega, glede predloga zakona o znanstveno raziskovalni inovacijski dejavnosti. V Kosrisu so združeni vsi javni raziskovalni zavodi v Sloveniji in predlog tega zakona je za javne raziskovalne zavode izjemno pomemben, ker je to za nas krovni zakon. Zato se res zahvaljujemo še enkrat ministrstvu, predstavnikom ministrstva, ki so poskrbeli za to dolgotrajno usklajevanje in koordinacijo pri pripravi tega zakona, ki je pripeljala tako daleč, da se lahko danes o tem pogovarjamo o sprejemanju zakona. Jaz bi svoj prispevek v tri dele razdelil, nekaj malega o izhodiščih, v katerih delamo, nekaj malega o tem, kaj bo bolje za to raziskovalno skupnost, ko bo zakon sprejet, in potem nekaj malega tudi o dnevu potem, ko bo zakon sprejet, kaj potem sledi. Stanje na področju znanstveno raziskovalne dejavnosti, saj, kar se inštitutu tiče, je slabo zaradi različnih razlogov, postajamo nekompetitivni, pestijo nas naprimer prostorske stiske, če samo to omenim, delamo v stavbah, ki so bile zgrajene po drugi svetovni vojni in jih težko prilagajamo za moderne raziskovalne potrebe. Vsaj 7 javnih raziskovalnih zavodov ima s tem probleme in bomo morali nekaj storiti v prihodnosti na tem področju. Izjemno težko vzpostavljamo vrhunsko raziskovalno infrastrukturo, plače v raziskovalni dejavnosti so neatraktivne, po podatkih sindikata vzgoje, izobraževanja in znanosti so plače v raziskovalnem sektorju za 20-30% niže kot v visokošolskem sektorju na primerljivih položajih in nič bolje ni v primeru delovnih mest v administraciji. To seveda te neatraktivne plače, togost javnega sistema plačnega, posledica je ta, da nam ohaja v perspektivni kadri v druge, manj kreativne sektore in tujino. Dogaja se pa celo to, da tisti najbolj izkušeni raziskovalci, ki so rasli v tem sistemu, ko dosežejo neko zrelost in so izkazani v evropskem prostoru, kot odlični razmišljajo odhodu iz Slovenije, kar je seveda izjemna škoda. To pomeni tudi, da težko privabljamo tuje raziskovalce, s tem imamo konkretne probleme in težko dobimo kvalitetne kadre iz tujine. Prejšnji govornik je omenil vlaganja v znanost, v raziskave in razvoj v Sloveniji. Jaz mislim, da to še premalo izpostavljamo. Slovenija je moderna država, ampak po tem kazalcu se vedno uvrščamo na rep Evrope. Ravno kar so bili objavljeni tudi Eurostatovi podatki za leto 2020, in kažejo, da smo na polovici povprečja Evrope in med državami, ki vlagajo najmanj. Omenim Evropski inovacijski indeks. V nekaj letih, v letu 2015 smo bili med močnimi inovatorkami, v letu 2020 smo med zmernimi. Glavni razlogi so neatraktivni raziskovalni sistem, nizko število tujih raziskovalk in raziskovalcev, podpoprečno financiranje, raziskav, razvoja, inovacij, in slabo razvit sistem ščitenja in trženja intelektualne lastnine in tako naprej. In morda še zadnji kazalec, odlična znanost, ki jo premalo podpiramo, to je kazalec recimo pridobljenih projektov Evropskega raziskovalnega sveta, kjer smo podobno kot druge države EU-13 daleč za razvitimi evropskimi državami. Jasne so korelacije med vlaganjem v znanstveno raziskovalno dejavnost,
nacionalnimi vlaganji in uspešnostjo v tem mehanizmu, kar je bivši predsednik Evropskega raziskovalnega sveta Jean-Pierre Bourgognon večkrat izpostavljal, ko je bil na obiskih v Sloveniji. Samo od nas je torej odvisno, kako bomo skrbeli za naš znanstveno-raziskovalni sistem in zato ta zakon pomeni res zelo pomemben korak naprej in v pravo smer. Kaj so tiste ključne prednosti, ki jih vidimo v javnih raziskovalnih zavodih? Omenjeno je bilo že urejeno področje vlaganj v znanstveno-raziskovalno dejavnost. Ne samo ta višina, ampak tudi stabilno financiranje, ki je za normalno delovanje javnih raziskovalnih zavodov ključno. To bo sedaj bolje urejeno. Soočamo se v javnih raziskovalnih zavodih z tem, da moramo, da okoli polovico sredstev ali pa nekateri zavodi celo več pridobivamo v obliki kompetitivnih razpisov, ne, in je delo in načrtovanje dejavnosti, zato zelo težko in zakon bo to s tem stabilnim delom zagotovo olajšal. Zakon bo ustrezno uredil avtonomijo javnih raziskovalnih zavodov, ki je bila že tudi omenjena. Avtonomija upravljanja, avtonomija razpolaganja s premoženjem, ki je pomembno čisto operativno zaradi določenih tipov razpisov. Avtonomijo glede raziskovalnih usmeritev, kar je v akademskem svetu v tujini standard. Zakon bo v zvezi s to avtonomijo predvidel tudi določeno fleksibilnost razpolaganja sredstvi, ki zdaj nimamo, in to je tudi seveda pomembno za ali privabljanje odličnih kadrov iz tujine, kar je bilo tudi že danes omenjeno, in hitrejšega odzivanja na svetovne trende z vzpostavljanjem novih raziskovalnih področij. Zelo pomembno področje, ki ga ureja zakon, je fleksibilnost v plačah raziskovalcev, kar bo naredilo slovenski raziskovalni prostor zagotovo bolj atraktiven in bo lažje privabiti raziskovalce iz tujine. Še posebno pozornost pa namenja mlajšim raziskovalkam in raziskovalcem, vpeljuje projektne razpise na vseh treh kariernih stopnjah, ki so primerljive s temi v evropskem prostoru, spet se naslanjam na Evropski raziskovalni svet in tri karierne stopnje, ki jih tam nekako podpirajo. Zakon ponuja rešitve glede prenosa znanja in bo lajšal razvoj novih inovativnih tehnologij in izdelkov iz akademskega sveta v realni sektor preko hčerinskih in odcepljenih podjetij. Ustanavlja nacionalni svet za etiko in integriteto v znanosti, kar pomeni tudi, da nam ni pomembno samo, koliko sredstev bomo dali v ta sistem, ampak tudi, kako bomo delali znanost v Sloveniji. Zakon definira široko zastavljen razvojni svet, saj zrcali občin, prečni pomen raziskav in izpostavlja ta pomen znanosti za družbo, ki je ključni temelj razvoja naše države. Morda za zaključek samo še nekaj misli o dnevu potem, se pravi, kaj se bo zgodilo, ko bo zakon sprejet. Jaz namreč upam, ne, da se bo to zgodilo, verjamem, da se bo to zgodilo, ker je to zelo pomembno za razvoj, nasplošno za razvoj naše države. Omenjen je bil širši okvir, kamor se zakon umešča, širši okvir razvoja raziskovalno, razvojnega in inovacijskega sistema. Tu smo z Gospodarsko zbornico Slovenijo in rektorsko konferenco nekaj časa že nazaj ustanovili strateško partnerstvo za vzdržen razvoj Slovenije, kjer smo opozorili, da so raziskave in inovacije ključen temelj za razvoj visokih tehnologij, ki jih v Sloveniji nujno potrebujemo, da bomo dosegali visoke razvojne cilje, kot so višja kakovost življenja, okoljska vzdržnost in visoka dodana vrednost. Z drugimi besedami, ne, potrebno bo tudi ta del nekako še bolj povezati z mehanizmi in navezati znanost na ustrezno na gospodarski del in širšo družbo. Omenil bi morda razmislek o javni agenciji za raziskovalno dejavnost, ki bo tudi v prihodnje skrbila za razporejanje proračunskega denarja za znanost. Mislim, da novi zakon prinaša toliko sprememb, da je morda potreben razmislek tudi o tem, kako in kaj
agencija ne v prihodnosti dela. Nekaj izhodišč za takšna razmišljanja, recimo resničitev ukrepa RIS 2011-2020 in ukinitev financiranja enote raziskovalne ure in poenostavitev birokratskih postopkov vodenja projektov in programov, razmislek o temeljiti reorganizaciji znanstveno-raziskovalnega financiranja v Sloveniji, ker trenutno del razpisa izvaja MIZŠ kot resorno ministrstvo, del ARRS, kar ni učinkovito. Nujna je kadrovska okrepitev agencije in celovita digitalizacija in pa uvedba rednih mednarodnih neodvisnih transparentnih presoj delovanja agencije in ne samo to, tudi raziskovalnih organizacij. KOSRI se trdno prepričan, da je to tista pot naprej, ki bo dajala tempo visoke kakovosti v znanosti, ki si jo vsi želimo. Morda samo še to, da je sprejem zakona, zakaj je pomembno sprejeti zakon, je tudi to, da je zakon del reformnega dela načrta za okrevanje in odpornost, kar je zagotovo pomembno in se tukaj ne bi smelo ustaviti. Tudi evropska sredstva, ki jih država namenja za ki jih država pridobiva, lahko nameni za vzpostavitev kompetitivnega raziskovalnega sistema, kar nekatere države zelo učinkovito tudi delajo. Kot sem prej omenil, nekaj zagad, s katerimi se soočam tega z proračunskimi sredstvi samo ne bomo mogli vzpostaviti. In tukaj še enkrat izpostavljamo na pomembnost dobrega raziskovalnega sistema za ustrezen razvoj družbe, kar se mora zrcaliti tudi v tem financiranju. Kemijski inštitut letos praznuje 75 let. V ustanovitvi smo se ukvarjali s predelavo premoga v koks, danes pa razvijamo sodobne baterijske sisteme, vodikove tehnologije, imunoterapije, pomagamo razvijati zdravila, ki jih izdeluje slovenska farmacevtska industrija in tako naprej. To ni samo umevno. V države raziskovalke in raziskovalci pričakujemo ustrezne pogoje dela in zakonski okvir, ki to določa, je bil sprejet zadnji pred 20 leti. To je bilo tudi že omenjeno večkrat. Vmes se je pa svet korenito večkrat spremenil in časa zares ni več. Ker se je predlog zakona oblikoval več let skozi več vlad, je zdaj res krajni čas za njegovo sprejetje, zato KOSRI zakon podpira in poziva vse politične stranke k podpori in čim prejšnjem sprejetju. Hvala lepa. Najlepša hvala. Zdaj pa vabim besedi doktorja Igorja Papiča, podpredsednika rektorske konference v Sloveniji. Izvolite. Hvala lepa za besedo, spoštovane kolegice, kolegi. Dovolite, da povem besedo o rektorski konferenci, kot je znano, poleg Univerze v Ljubljani. Sodeluje še Univerza v Mariboru, Univerza na Primorskem in pa Univerza v Novi Gorici. Osebno tako ali drugače sodelujem pri pripravi osnutkov tega zakona od leta 2017. Bilo je prej omenjeno, da se je začel zakon pripravljati leta 2015. Spomnim se seje Sveta za znanost in tehnologijo, mislim, da je bilo za novo leto 17 oziroma januarja 2018. Takrat smo bili pred tem, da se zakon pošle v parlament. Dovolite, ne pustimo zdaj razloge, zakaj so minila skoraj 4 leta od takrat, ampak rad bi samo poudaril, kaj je bilo takrat mogoče še odprtega. Želim seveda izpostaviti, da osnova zakona je bila pripravljena že takrat. Odprtih stvari, ki se jih jaz spomnim, poleg tega, kar je bilo že omenjen, seveda eno so nepremičnine inštitutov, seveda tukaj univerze nikoli niso imele težave s tem. Potem spomnim se, da v prejšnjem osnutku iz tistega obdobja, se pravi 17-18, mislim, da v naslovu ni bilo naziva inovacije. To je izpadlo, se pravi, inovacije so zdaj prišle nazaj. Pomemben element. Gotovo. Spomnim se tudi očitka o nosilstvu projektov, ARRS projektov strani starejših izkušenih raziskovalcev. Takrat smo govorili tudi o potencialni starostni diskriminaciji. Ta rešitev je bila, oziroma ta problem je bil enostavno nadomeščen z zelo učinkovitim pristopom, ki ga poznamo iz ERC projektov. In sicer, da predvidevamo 3 vrste projektov, se pravi podoktorske za najmlajše,
za srednjo generacijo in pa za najbolj izkušene raziskovalce. Se pravi, to so te drobčki v mozaiku, ki so se dodajali v tem obdobju skoraj 4 let. Se pravi, zagotovili smo možnost, da dejansko vse generacije, od mladih na začetku kariere pa do izkušenih profesorjev, raziskovalcev, potem pridejo lahko do teh projektov. Osebno lahko izpostavim tudi mojo zgodbo. Omenjeno je bilo, končno omogočamo ustanavljanje odcepljenih podjetij v akademskem svetu. To je zame bilo vedno nekaj neverjetnega. Najbrž smo edina država na svetu, ki to ni omogočala oziroma celo prepovedovala. Zakaj izpostavljam kot osebno zgodbo? Leta 2009 sem poskušal ustanoviti odcepljeno podjetje. V končni fazi seveda prava definicija ni uspela, ker sem bil zavrnen strani Ministrstva za finance, smo pa potem uredili preko licenčne pogodbe. Hočem reči, leta 2009 smo zelo jasno, pa še najbrž kakšnih 10 let prej, zelo jasno vedeli, v čem je težava, v čem je problem in iskreno upam, da leta 2021 končno odpravimo to anomalijo. Vsekakor sem vedno poudarjal tudi to sodelovanje z gospodarstvom, veseli me, da seveda ta inovacijski del seveda prišel nazaj v sam zakon in enostavno zelo težko je po eni strani nekako zagotavljati pogoje za normalno delo na področju visokega šolstva in znanosti, ker po eni strani vemo, da imamo ogromno znanja, ne glede na trenutne pogoje, težave imamo pa primarno samo s tem, kako bolje izkoriščati to znanje, bolj učinkovito prenašati znanje in tako naprej. Pravi, to so gotovo pomembni elementi, ki kažejo na to, da seveda rektorska konferenca eksplicitno podpira sprejetje tega zakona. Dovolite mi, da kolega Anderluh je govoril o dnevu potem, jaz bi rekel o mesecu ali pa letu potem, ko bo, seveda vsi upamo, ta zakon sprejet. Eno seveda, da nas čaka cel kup podzakonskih aktov, predvsem glede delovanja ARRS-ja. Najbrž pa je tudi precej znana zgodba o tako imenovanem zakonu o univerzi, oziroma potem smo kasneje začeli govoriti zakon o univerzah in inštitutih. Dolgoročni cilj oziroma nekoliko na daljši rok mislim, da moramo še vedno stremeti k temu, da se področje znanstveno-raziskovalnega dela in pa visokošolsko področje povežeta in sicer, da se to področje ureja z enim zakonom. Danes seveda sodelujemo zelo uspešno na vseh področjih, ampak obstaja pa cel kup administrativno-pravnih razlik, ki seveda niso dobrodošle za še bolj učinkovito delo. Tako da dovolite še enkrat, da zaključim. Imamo znanje, naredimo učinkovito pot za izkoriščanje tega znanja in pa kolega Anderluh ni eksplicitno prebral skupnega dopisa COSRIS-a, se pravi koordinacije samostojnih raziskovalnih inštitutov in pa rektorske konference. V tem dopisu v celoti podpiramo predlog zakona o znanstveno-raziskovalni inovacijski dejavnosti in obe združeni organizaciji apelirata na odločevalce, da zakon podprejo in s tem omogočijo hitrejši razvoj Slovenije. Hvala. Najlepša hvala. Zdaj pa vodenje posveta prepuščam doktorici Branki Ramšak. Hvala lepa, ker vabim kolegico dr. Andrejo Gomboc, predsednico Sveta Republike Slovenije za znanost in tehnologijo, da predstavi svoje poglede na predlog zakona. Najlepša hvala. Spoštovani predsednik Državnega sveta, spoštovani predsedujoči in vsi sodelujoči, nakratko bi povzela pač mnenje Sveta za znanost in tehnologijo Republike Slovenije. Svet za znanost in tehnologijo je obravnaval predlog zakona na dveh sejah, na prvi izredni seji 17. decembra 2019 in na drugi izredni seji, ki je bila kmalo zatem 6. januarja leta 2020. Takrat bi bila je različna, pač dolga razprava, ampak na koncu smo pač brez nekih večjih
pomislekov sprejeli sklep, da zakon svoj namen, to je razvoj Slovenije kot družbe znanja, dosega z nujno potrebnim povečanjem javnih vlaganj v znanost. Uvaja tudi korenite spremembe pri javnem financiranju znanstveno-raziskovalne dejavnosti preko stabilnega financiranja in posledičnega povečanja avtonomije in odgovornosti raziskovalnih organizacij. Svet za znanost in tehnologijo je tudi pozdravil napor, ki ga je ministrstvo vložilo v pripravo zakona in predlagane zakonske ureditve na tem področju podpira. To je bil sklep SZT-ja. Hkrati pa je SZT tudi opozoril na nujnost priprave internih institucionalnih aktov, ki bodo v subjektih upravičenih do stabilnega financiranja podrobno opredelili postopke in kriterije razdelitve sredstev, ter s tem zakonske rešitve naredili operativne. In seveda tudi na nujnost priprave ustreznih podzakonskih aktov na ARRS. Ob teh pozitivnih straneh predlaganih zakonskih rešitev je SZT tudi opozoril na recimo tri večje recimo probleme, ki jih je videl v tem zakonu, in sicer to je bilo tudi danes že, mislim, da je dr. Papič omenil ravno kar, pa tudi dr. Andreluh, se pravi vprašanje lastnine premoženja javnih raziskovalnih zavodov, potem kadrovsko avtonomijo znanstveno-raziskovalne sfere, kar se je posebej tikalo pač teh raziskovalcev, ki izpolnjujejo pogoje za starostno upokojitev, in pa vezanja obsega financiranja v primeru negativne rasti bruto domačega proizvoda na leto 2000, na zadnje leto, ne pa na eno konkretno leto, leto 2021 je bilo takrat. Kot je tudi gospod državni sekretar omenil, tega zadnjega, to zadnje je bilo upoštevano in tudi ostali dve vprašanje sta bili sedaj ustrezno rešeni. Tako da z tega vidika mislim, da Svet za znanost in tehnologijo nima večjih konkretnejših pripomb. Seveda to je bila verzija zakona, ki je bila januarja leta 2020, ampak od takrat Svet za znanost in tehnologijo o teh spremembah, ki so se zgodile vmes, še drugih spremembah ni razpravljal, ampak mislim, da bistvo ostaja enako, da svet podpira ta zakon. Zdaj, v tej priložnosti bi si pač vzela še to možnost, da nakratko povem tudi mnenje komisije, kot predsednica komisije za enake možnosti na področju znanosti, da nakratko povzamem tudi stališče komisije. Sprej, komisija je od javne razprave o predlogu zakona že pred dvema letoma podala nekaj pripomb, in sicer smo imeli pripombe na sestavo Razvojnega sveta Republike Slovenije, ki bo nadomestil Svet za znanost in tehnologijo. Takrat smo imeli pomisleke o spolni neuravnoteženosti, ki se bo pojavila, kajti v tej novi sestavi bo večje število članov tam po položaju in vemo, da potem to v današnji situaciji v Sloveniji žal še vedno pač pomeni precejšno neuravnoteženost pod spolu, kot lahko tudi vidimo mogoče danes tukaj v tem posvetu. To je potem ministrstvo do neke mere upoštevalo, tako da je posebej pozvalo, da bo upoštevalo in zapisalo zakon, da se bo pri tistih sedmih članih, ki bodo pač imenovani strani ministrstva, da se bo to upoštevalo. Podobno smo imeli pomislek tudi pri Nacionalnem svetu za etiko in integriteto znanosti, tudi tam je bilo to zdaj popravljeno v zakonu, tako v tem predlogu zakona, in tako obljublja uravnoteženo zastopanost, kar komisija seveda zelo pozdravlja, ker pomeni nek korak naprej v slovenskem prostoru. Komisija je imela tudi nekaj komentarjev na nezdružljivost funkcij in konflikt interesov, načelo nepristranskosti v tem Nacionalnem svetu za etiko in integriteto, kar je bilo tudi sprejeto in ustrezno popravljeno v sedanjem osnutku zakona. Nekateri predlogi pa recimo niso bili upoštevani, na primer, da bi vsaj dva člana tega sveta za etiko in integriteto izkazovala tudi delovanje, oziroma da bi vsi člani izkazovali delovanje na področju etike, vsaj dva člana pa bi imela etiko tudi kot pomembno področje svojega raziskovanja, tako da bi bili ljudje, ki imajo izkušnje. Prosili smo tudi, da bi se v zakonu ustrezno zagotovile pravne podlage za vzpostavitev in delovanje komisije za enake možnosti na področju znanosti, kar pa žal ni bilo upoštevano in bo, upamo, urejeno v ustreznih podzakonskih aktih. Tako da zdaj, če smem zaključiti, Svet za znanost in tehnologijo podpira sprejetje zakona in kot je rekel tudi že podpredsednik Inženirske akademije Slovenije in drugi, upamo, da parlamentarni postopek
ne bo spreminjal bistva zakona. Hvala. Hvala lepa. Zdaj pa prosim dr. Klavdijo Kutnar, predsednico Sveta Republike Slovenije za visoko šolstvo, da predstavi še mnenje sveta. Najlepša hvala. Spoštovani predsednik Državnega sveta in vsi drugi prisotni, lepo pozdravljeni. V veliko veselje mi je, da imam danes priložnost biti tukaj z vami. Svet Republike Slovenije za visoko šolstvo neposredno ni bil upleten v pripravo tega zakona, ker po zakonskih določilih nima pristojnosti, pa vendar smo pripravo tega zakona spremljali zelo od blizu. Po dolgem delovanju na robu vzdržnosti namreč ta zakon slovenski znanosti in hkrati visokemu šolstvu končno omogoča tudi željeni preboj v mednarodni prostor. Zato lahko kot rektorica Univerze na Primorskem, vsaj ene izmed treh javnih univerz, povem, da zakon v celoti podpiramo in tudi s strani profesorja Papiča, rektorja Univerze v Ljubljani, je bilo povedano, da zakon podpiramo vse univerze članice rektorske konference. Pa če se vrnem v mednarodni prostor. V mednarodnem prostoru je sicer poleg tekmovalnosti pomembno tudi sodelovanje, vendar sodelovanja ni brez kakovosti. In kakovost bo slovenska znanost zagotavljala le, če bo ohranila doma čim več svojega lastnega potenciala in hkrati pritegnila tudi tuje znanstvenike in znanstvenice. Slovenija je zato dovolj privlačno bivalno okolje. Potrebujemo samo še primerne delovne pogoje in ustrezno finančno stimulacijo. In predlog zakona, ki ga danes obravnavamo, daje osnovo za oboje. Moji predhodniki so izpostavili že številne vsebinske razloge, na katerih sloni prepričanje raziskovalnih partnerjev, da je ta zakon res nujno potreben. Pa bi želela vseeno izpostaviti še dva elementa, posebej izpostaviti dva elementa, čeprav so jih tudi predhodniki že omenili. Prvič, zakon omogoča in nagrajuje razvojno naravnano in mednarodno primerljivo znanstveno-raziskovalno delo. Več kot podvojitev finančnih sredstev v naslednjih letih je seveda res pomemben osebinski del tega zakona, a ni edini in morda tudi ne najpomembnejši. Bolj so pomembne sistemske spremembe, ki se z zakonom vnašajo v slovenski raziskovalni prostor. Te spremembe bodo slovenskim znanstvenikom in znanstvenicam omogočile oziroma dajale spodbudo k odpiranju v mednarodni prostor. In nagrajeni bodo tisti raziskovalci in raziskovalke, ki bodo svoje mesto pogumno iskali znotraj celotnega evropskega prostora. Obenem se v zakonu po zgledu novele zakona o visokem šolstvu, ki je pričela veljati v decembru leta 2016, postavlja natančno strukturo gibanja sredstev v pogodbenih obdobjih. Ta pogodbena obdobja na eni strani zagotavljajo stabilnost delovanja raziskovalnih organizacij, po drugi strani pa državi preko pogajanj omogočajo še večji vpliv, oziroma večji vpliv kot danes, na razvojne preboje, ki si jih Slovenija želi. In drugo, kar bi želela izpostaviti, je, da je zakon plod sodelovanja različnih partnerjev, usklajenega delovanja tako raziskovalnih zavodov, predvsem javnih raziskovalnih zavodov in univerz ter drugih partnerjev preko delovnih skupin. Več kot je bilo danes že omenjeno, da se je zakon pripravljal vse od leta 2015 preko različnih vlad in oblika zakona, ki je danes pred nami, je plod
trdega dela številnih naših kolegov, ki se jim na tem mestu zahvaljujem. In zakon upošteva ključne želje in potrebe tako raziskovalnih zavodov na eni strani, kot univerz na drugi. In ker prihajam iz univerze, oziroma sem tu v svojstvu sveta za visoko šolstvo, moram posebej izpostaviti, da zakon, da je zakon za univerze bistvenega pomena tudi zato, ker po dolgih letih tudi v raziskovalnem zavodu, zakonu dobivamo potrditev, ki je sicer zapisana v zakonu o visokem šolstvu, 4. členu, in sicer, da univerze upravljamo izobraževalno in raziskovalno dejavnost. Gre za dve medsebojno nerazdružljivo povezani dejavnosti. In to dejstvo je sedaj z upeljavo tako imenovanih ustanoviteljskih sredstev v zakonu za znanstveno raziskovalno in inovacijsko dejavnostjo tudi eksplicitno zapisano. In ne nazadnje, ta zakon predstavlja pomembno osnovo, izhodišče, da si bomo kot država lahko rekli leta 2030, da smo izpolnili svoje strateške plane. Trenutno smo v fazi, zaključni fazi sprejemanja raziskovalne strategije do leta 2030 in tudi v zaključni fazi sprejemanja nacionalnega programa visokega šolstva in brez tega zakona bo ta strategija zelo težko uresničljivi, ki pa sta bile obe dve pripravljeni v partnerstvu različnih deležnikov. Prav v tej dvorani v četrtek smo obravnavali nacionalni program visokega šolstva, kjer je bilo pripoznano, da je osnutek, ki je v obravnavi pripravljen dobro in bo postavil slovensko visoko šolstvo na ustrezen zemljevid v Evropi in širše. In če tudi govorimo o zakonu o znanstveno-raziskovalni dejavnosti, trdim, da bomo s sprejetjem tega zakona dvignili na višjo raven tudi visokošolsko dejavnost, visokošolsko izobraževanje v Sloveniji, saj kakovostne visokošolske dejavnosti ni brez kakovostnega znanstveno-raziskovalnega dela. Hvala lepa. Hvala lepa. Zdaj pa prosim doktorja Boštjana Zalarja, direktorja Inštituta Jožef Stefan, če lahko predstavi svoje videnje. Spoštovani predsednik Državnega sveta, spoštovani kolegi iz univerzitetnega in raziskovalnega okolja. Jaz sem danes prvi od vas, ki direktno predstavlja uporabnika tega novega zakona, to je nek konkreten inštitut. No, na hitro vam povem, da pač naš inštitut je največja javna raziskovalna ustanova v Sloveniji. Trenutno nas je že skoraj 1100 in polagamo velike upe v to novo zakonodajo. Kaj pomeni 1100 za tiste, ki ne veste, koliko je ta številka velika? Če preračunamo na populacije, je naš inštitut že približno toliko velik, kot je združba Max Planck v Nemčiji, ki jo verjetno vsi poznate, ali pa francoski nacionalni inštitut za raziskave. Tako da mi lahko rečemo, ja, smo hvaležni tej naciji, da pač je inštitut ohranjala v takem številu po vseh problemih zadnjih 20 let po vsa ta leta po osamosvojitvi. Jaz sem zdaj že proti koncu govornikov in manj zmanjkuje manevrskega prostora, kaj naj povem, da se ne bi ponavljali. Zato bom čist konkreten. Pa najprej o številkah. Novi zakon ponuja rast nacionalnega vlaganja v področje raziskav in razvoja okoli 1%, mogoče še kaj več.
Zadnje čase imam veliko debat s kolegi, ki pri vseh težavah, ki jih doživljamo ob pribegu možganov, pri težkem pridobivanju novih sodelavcev, pri obstoječi nagrajevalni politiki in se sprašujemo, a je pač nas sistema, smo mi sploh sposobni to skoraj dvakratno povečanje financiranja absorbirati. Verjemite mi, gotovo smo. A ne? Zdaj, če mi govorimo o tem, kako bomo vlaganje v znanost povečali, sam zakon ne govori veliko o tem, na kakšen način. Nekaj pač so neke prehodne določbe, koliko bo šlo v ustanoviteljske obveznosti, ampak moj kolega predsedujoči Kosrisa je lepo povedal v svoji predstavitvi, da inštituti delujemo v zgradbah, ki so bile zgrajene po drugi svetovni vojni. Se pravi, ni problema, kar velik del tega denarja lahko mi vložimo v to, da bomo spravili raziskovalno nepremičninsko infrastrukturo nivo, ki ga pač danes dosegajo nam konkurenčne države. Druga beseda, ki je bila pogostokrat uporabljena, je avtonomija. Vsekakor se veselimo povečane avtonomije, predvsem v smislu lastništva in lastnine tudi nepremičnin. S tem bomo postavljeni javni raziskovalni zavodi ob bok univerzi, ker mislimo, da pač sami najbolj učinkovito in kvalitetno lahko upravljamo s temi nepremičninami. En nov koncept, ki ga novo predstavljena zakonodaja ponuja, so te trije stebri, o katerih se je veliko govorila vsa ta zadnja leta. Prvi je pač institucionalni steber. Vemo, da po 20 letih veljavnosti starega zakona živimo v časih, ko pač se pojavljajo nove stvari, ki jih inštitucije morajo financirati. Kdo je pred 20 leti govoril o pisarnah za prenos tehnologije? Kdo je pred 20 leti govoril na inštitucijah o pisarnah za medijsko prepoznavnost inštitucije? To so danes postale resne službe, ki delujejo pogosto še precej na višjem strokovnem nivoju, kot je nabavno-prodajna služba ali pa računovodska služba. Trenutno obstoječa zakonodaja praktično obstoja teh služb sploh ne predvideva. In tukaj vidimo mi velik napredek. Drugi del znotraj institucionalnega financiranja je infrastruktura. Sami vidite, z napredkom tehnologije si lahko uspešna podjetja sama privoščijo vedno bolj kvalitetno, analitično opremo, tudi ki je že skoraj na meji raziskovalne. Inštituti vidimo investicije v infrastrukturo, predvsem v smislu močne infrastrukture, ki bo na razpolago vsem deležnikom na trgu, ampak takšne, ki si jo mala podjetja, na katerih sloni slovensko gospodarstvo, ne morajo privoščiti. Seveda pa sam nakup opreme ni dovolj. Pač ti, ko kupiš opremo, potem je potrebno vzdrževati še tehnike. Tehniki so danes v resnici na taki opremi že doktori znanosti. Se veste, zaradi zahtevnosti novih tehnologij. Drugi steber, ki se ukvarja z programskim financiranjem in pokriva tudi mlade raziskovalce, lahko povem konkreten primer. Zelo se veselimo tega stebra, predvsem s tem, da bomo lahko sami razpisovali mesta za mlade raziskovalce in ne bili tako odvisni od agencije. Konkreten povem, primer letos na našem inštitutu, glede na našo velikost, smo seveda imeli veliko mladih raziskovalcev. Zelo, zelo smo se mogli potruditi, da smo 40 mest zapolnili. V kakšen smislu potem ima razpisati nek poziv za mlade raziskovalce na nacionalnem nivoju, če se moš potruditi, da boš dobil enega samega kandidata. Kandidacijski postopek ima takrat, ko imaš 10 kvalitetnih kandidatov in lahko izbiraš med najboljšimi. Tako da se tukaj zelo veselimo, da bomo to lahko prevzeli kar na nivoju inštituta. No, najbolj nas pa veseli tretji steber, to je razvojni steber. In bom povedal konkretno. Lansko leto, ko se je začela COVID kriza, so k bivšemu direktorju hodili ljudje, ja pa a mi lahko sploh v okviru svojih programov se začnemo ukvarjati z raziskavami COVID-a, ker pač to ni predvideno. A ne? Mi moramo nek program, nek projekt.
kako pa lahko program ali projekt v Sloveniji pridobiš, tako da se prijaviš na razpis ARRS-ja, čakaš 1 do 2 leti, da pač gre vse skozi recenzijski postopek. Vse skupaj se pa ciklira na 6 do 7 let, kot veste. Ne? Inštituti v današnjem dinamičnem svetu na tak način resno ne moremo učinkovito več financirati. No in razvojni steber tistih 5, mogoče 10% denarja, o tem se bomo v naslednjih letih še pogajali, pa vidimo kot tisto svetlo luč na koncu tunela, da se bomo znotraj inštituta lahko raziskovalke in raziskovalci hitro obrnili in se prilagodili spremembam na trgu. Čist še en primer, pred 3 dnevi oziroma prejšnji teden je imela von der Leinova nastop v Evropskem parlamentu in vsi ste verjetno slišali že za evropski čip. A ne? Zdaj si predstavljate, ta zadeva se bo odvila zelo, zelo hitro. Evropa se je za to odločila, tukaj se bomo mogli obrniti v nekaj mesecih, v 1 letu, da bomo lahko konkurenčni celi Evropi. In če bomo zdaj saj funkcioniranje na nivoju inštitutov zapeljali spet skozi sistem ARRS-ja, tega v nekaj mesecih ali v letih ne bomo dobili. In tukaj mi vidimo prednost razvojnega stebra. En del denarja, ki bo prišel na inštitut in bo namenjen novim možnostim za hitro prilagajanje. Tega žal trenutno nimamo. Inštitut je močen igralec tudi na meji med akademsko stroko in gospodarstvo. Mi smo nek umestni člen. Naša ena od osnovnih poslanstev naj bi bilo tudi prenašanje novih tehnologij, ki jih sicer na inštitutu ne razvijamo, to je stvar višjih razredov tehnološke pripravnosti, jih pa omogočamo z novimi spoznanji. In tukaj vidimo tudi prednost nove zakonodaje, naj še verjetno 3., 4., 5. Podarim, da se veselimo tega, da bo inštitut imel možnost ustanavljanja gospodarskih družb. To seveda ne bo lahko. Moja kolegica iz enega večjega norveškega inštituta je ravno kar prejšnji teden na enem sestanku povedala, da so jim je vlada odobrila 600-700 milijonski projekt za Ocean Space in je povedala, da so se 15 let pogovarjali in kaj je bil glavni problem? Glavni problem je bilo razmejiti med javnim in zasebnim. Mi se na inštitutu tega zavedamo, pogovorov o tem bo še veliko, ampak novi zakon nam saj dovoljuje, da se o tem pogovarjamo. Do sedaj te možnosti nismo imeli. In naj zaključim s tem, da tako kot ni idealne pogodbe, tako kot ni idealnega znanstvenega članka, tako tudi ni idealnega zakona. Tudi zakoni so nekaj dinamičnega in že zdaj, če bomo prišli do novega zakona, apeliram vse, da se bomo hitro v naslednjih letih sproti prilagajali in mogoče sprejeli popravke tega zakona, da ne bo trajalo zopet 2 desetletji. Vsekakor pa predlagani zakon je toliko boljši, da ga vsi vse raziskovalke in raziskovalci na inštitutu Jožef Štefan podpiramo. Hvala lepa. Najlepša hvala. Zdaj pa vabim govornici doktorja Gregorja Majdiča, novo izvoljenega rektorja Univerze v Ljubljani. Spoštovani državni sekretar, spoštovani direktor direktorata, spoštovane kolegice in kolegi. Kot so povedali že moji predhodniki, je ta zakon zelo pomemben za raziskovalno in visokošolsko sfero, tako da se tukaj ne bi ponavljal, da bi ponavljal stvari, ki so že povedali predhodniki. Morda samo nekaj poudarkov, zakaj mislimo na univerze, da je pomemben. Na univerzi v Ljubljani vsekakor ta zakon podpiramo, kot je povedal že predhodni govorec profesor dr. Igor Papič. Zelo pomembno se mi zdi stabilno financiranje in pa zaveza o financiranju do 1%. Sam sem bil sicer nekoliko razočaran na tem, da je izpadel iz prvotne verzije zakona določba najmanj 1%, vendar smo o tem že imeli enkrat razpravo z dr. Bohom in smo to nekako razčistili, tako da vsekakor upamo, da bo vsaj ta zaveza držala, saj vemo, da iz zakona o visokem šolstvu, kjer je ravno tako zaveza o 1%, da tukaj zaostajamo za obljubami, kako ne bi se to višalo. Tako da tukaj bi pozval tudi politiko, da ko bo zakon, upamo, da v kratkem sprejeti, da se potem teh zavez tudi držimo. Mislim, da je to izjemno pomembno, kot smo videli večkrat, dejansko v Sloveniji capljamo za številnimi državami, ne samo razvitimi, tudi manj razvitimi.
smo na dnu evropskih držav po financiranju razvojnih dejavnosti in to je treba nujno opredeliti. Kot je bilo že rečeno, tudi zakon bo samo prvi korak. Potem nas čakajo pa nadaljni koraki, kako stvari spremeniti. In eden od pomembnih dejavnikov je žal tudi plačni sistem. Seveda raziskovalci, visokošolski učitelji delamo z entuzijazma, ampak vsi delamo pa končno tudi zato, da živimo in da dobivamo plače. In tukaj imamo tudi na univerzi zelo resen problem. Na številnih fakultetah, kot so recimo Fakulteta za računalništvo in informatiko, Biotehnička fakulteta, pa tudi Medicinska fakulteta, imamo resne težave s kadri, ki dejansko z našimi plačami nismo več konkurenčni gospodarstvu ali tudi drugim delom javnega sektora, kot je primer v zdravstvu, in imajo na teh fakultetah že zelo resne probleme s pridobivanjem mladih asistentov in mladih raziskovalcev, na medicinski fakulteti pa tudi s profesori, ker so naše plače tako zaostajajo. Eno stvar, ki jo morda nekoliko pogrešam, vem, da je bilo pred 3-4 leti, ko se je govorilo o tem zakonu, predvsej govora o tem, mislim, da je bilo prav, da bi zavezo o projektih dali tudi v zakon, da mora biti redno vsako leto razpis za projekte narejen. To mislim, da je pomembna varovalka, ker vemo, da v zadnjih dobrih 10 letih smo izgubili skoraj 2 leti za razpisi, ko so se z razpisi zamikali in potem smo prišli do tega, da dejansko eno letni razpisa sploh nismo imeli, kar seveda velik udarec za slovensko znanost. Ostalih stvari, kar so rekli moji predhodniki, se z vsem strinjam. Morda bi tukaj samo še načel eno stvar, ki je tudi v zakonu, pa se do zdaj še nismo dotaknili, to je odprta znanost. Mislim, da je zelo pomemben del zakona, da se spodbuja odprto znanost, da znanost postaja bolj prisotna v širokih krogih, vendar pa je tukaj ena stvar, ki seveda ni stvar slovenske politike, ampak bi se morala s tem ukvarjati začeti evropska politika, cena odprte znanosti. Vemo, da se te cene postajajo nenormalno velike, ne vem, kolegi, ki smo v znanosti, verjetno vsi vemo, ostale ne vem, če poznate, ampak recimo revija Nature, zelo prestižna revija, je uvedla možnost odprtega dostopa do člankov ob plačilu 9000 evrov za en članek. Mislim, da bi se morali tukaj začeti na nivo Evropske unije, pa morda lahko tukaj tudi naša politika, da to spodbudo pogovarjati o tem, ne samo na to, na kakšen način odprta znanost, ampak tudi za kakšno ceno. Tako da ob koncu bi samo rekel, da vsekakor, kot že rečeno, na univerzi podpiramo ta zakon, pozivamo vse deležnike v parlamentu, da se ta zakon sprejme, potem pa bo čas naprej, da ga še dopolnjujemo, kot je tudi dr. Zal rekel, da ko bomo videli v praksi, kaj manjka, se lahko to seveda še potem dopolnjuje. Tako da hvala lepa. Hvala lepa. Zdaj pa še glas gospodarstva. Prosim gospoda doktorja Huberta Koslerja, direktorja Jaskave Slovenija, da predstavi še svoje videnje. Dobro dan vsem skupaj. Ja, jaz prihajam z gospodarstva, z Jaskave. Ko poslušam vse te pripombe, moram reči, da se mi zdi zakon zelo spodbuden, še posebej mogoče z vidika ustanovitve družbe. Mnogo let že sodelujemo z fakultetami in ugotavljamo, tudi prej smo tudi že z, torej v preteklosti sodelovali tudi z Avstrijo, z inštitutom v Gracu in zelo normalno je bilo, da so tudi ustanavljali svoje fakultete, poleg tega, da so delali na inštitutih, da so ustanavljali svoje družbe. In mislim, da je to tukaj v tem zakonu tudi zelo dobro. Zdaj, mogoče, ne vem, iz prakse, če lahko še povzamem, jaz sem se eno prezentacijo pripravil, ampak mislim, da minutaža je taka, da bom tega odstopil. V bistvu, če zdaj našo najboljšo prakso v minulih let poudarim, mi smo v bistvu končni uporabniki kot gospodarstvo, torej znanja, ki ga imajo inštituti, fakultete in seveda je zelo pomembno, da imamo na voljo ta suport. Tudi odločitev Japoncev je bila že v preteklosti ves čas v smeri, rabimo vaše možgane, rabimo vašo podporo, samo tovarno ni interesantno delati v Sloveniji, mi rabimo R&D. No in če povzamem, ne, mi imamo na primer 50 inženirjev v Ribnici, kjer se ukvarjamo z
reševanjem avtomatizacije na osnovi robotike v industriji. V Kočevju smo pa seveda nadgradili to zgodbo še za tovarno, kjer pa že imamo R&D in že ustvarjamo in že razvijamo nove robote in v oktobru bo že prvi robot made in Slovenija, razvit v Sloveniji in proizveden v Sloveniji, prišel na trg. Poleg tega smo pa že razvili tudi posamezne podsklope, robotske podsklope, komponente za večje proizvajalce v Evropi, ki delajo določene tipe robotov in smo jim mi v bistvu naredili modul, ki si ga pač lahko priklopijo na svoj izdelek. Torej, če povzamem, ne, Slovenija potrebuje ta zakon in mislim, da gremo v pravo smer in seveda kot visokotehnološko podjetje bomo v bistvu potrebovali ta support, rabimo doktore znanosti, rabimo te programe doktore za industrijo in pa seveda mlade raziskovalce. Toliko bi imel. Hvala lepa. Hvala lepa. Zdaj pa prosim kolego doktorja Matjaža Gamsa, državnega svetnika, da predstavi še svoj pogled. Najlepši pozdrav vsem prisotnim. Res me srčno veseli, da smo uspeli pripraviti ta posvet s tako eminentnimi gosti. In seveda so najbolj pomembni pa te misli, splošna podpora. Dober zakon ste predstavili, pripravili, vsi, pravzaprav smo pri tem sodelovali vsi skupaj. Ne? In očitno gre res za eno kvalitetno delo, ki bo koristilo ne samo raziskovalkam in raziskovalcem, ampak bo koristilo vsem državljankam in državljanom Slovenije. Tega se premalo zavedamo. Znanost je ena izmed tistih področij, ki najbolj pozitivno vpliva na življenje ljudi, vseh ljudi v Sloveniji, v neki državi. In z dobrim zakonom, s premembami, tukaj bomo dejansko dvignili Slovenijo en korak više. Zakon mora seveda iti še to skozi politično proceduro in tukaj seveda bomo nekateri profesionalno po dolžnosti aktivno lobirali in bi apeliral na vse, da kolikor je mogoče, da sodelujete, sodelujemo, vsi skupaj skušamo res ta zakon spraviti skozi, ker vemo, da je v politiki ne samo slovenski, pač vse mogoče. In tudi zato do zdaj še nismo, ko smo prišli tik do zdajci, pa ni šlo do konca skozi. Tole današnje predavanje ne bo nekako umirjeno, ampak nekdo se mora aktivno boriti za to področje. Morda smo mi preveč nekako civilizirani, akademski in zato premalo uspemo pridobiti in so razmere slabe. Zato bom malce bolj ostro nastopil, ampak kakorkoli že, ne, stvari se zboljšujejo tudi v zadnjih letih in vsi skupaj smo v zadnjih letih in ste dosegli veliko, zdaj treba pa ta nivo ojačati in ga še naprej uspešno poboljševati. Sebina bo tale, vojna napoved znanosti, financiranje znanosti, plačni sistem in pa novi zakon. Točka 4 je pravzaprav razumljivo samo strinjanje, navdušenje, take zakone rabimo. Ampak pri točkah 1, 2 in pa 3 bo pa nekoliko drugačen govor. Leta 2015 je National Geographic izdal tole naslovnico The War on Science, se pravi vojna napoved znanosti, mi se pa delamo, kot da ni nič. Ne? In to je tisto, kar me moti. Recimo National Geographic je navajal, da ni vpliva človeka na globalno segrevanje, da ni evolucije, da ljudje niso šli v vesolje, da ne cepilstvo. In zdaj, ko vidimo to eksplozijo necepilstva, je po statistikah Slovenija med najslabšimi Evropi in na svetu po vprašanju, ali verjamete, da so cepiva koristna in dobra. Kako je to mogoče, lepo vas prosim. Sicer, če pogledate pa financiranje, vidite, da je velika odvisnost. Po financiranju znanosti smo med najslabšimi Evropi, pa tudi v odnosu do cepiv in tako naprej. Ne? Očitno je to nekako povezano. Pričemer že desetletje učimo, da kar je res, je najbolj enostavno preveriti v Wikipediji. Se pravi, mi imamo zelo dobro referenčno točko. Če dva debatirate o nečem, kar je v Wikipediji, potem je konc debate. Ne? In to treba nekako ljudi navaditi. In če se vprašamo, zakaj delež proti znanstvenikov narašča, zaradi reklame, zaradi medijev, ki so nekako zgubili kompas, se bojim, zaradi, in pa seveda zlasti zaradi spleta. In kot rečeno, ne, mi pa to nekako ignoriramo,
pasivno čakamo, kaj se bo zgodilo, kdaj se bojo razmere zboljšale. In tema mojega predavanja je, da to ni dobro, da samo zgubljamo, da moramo v to vojno proti znanosti aktivno se udeležiti in zmagati. Vemo, kako ukrepati. In preko državnega sveta seveda skušam upeljati s pomočjo kolegice Branke in drugih čisto drugačen odnos do znanosti, dober, pravilen. Recimo, treba bi bilo ukiniti reklame na avtocestah, na cestah mimo vseh brez naselij. Ne? Umiti reklame v medijih, umiti oglasnosti. Ljudje se ne zavedajo, da so reklame izredno škodljive v odnosu do znanosti, v odnosu do dejstev in pa seveda zlasti kvarno vplivajo na mladino. Mediji, ne? Pri medijih je težko karkoli doseči, ampak treba je vzgojiti distanco do medijev po mojih že šolah. V šoli je potrebno učiti učence, da se ne vadijo preveriti, kaj je res in kaj ni res. Da ne verjamejo medijem, ne verjamejo spletom in tako naprej. Splet je posebej zanimiv, ker je nekaj to izredno pozitivnega. Ne? Eno največjih civilizacijskih dosežkov ima pa tudi neko temno plat in predlaga, da tisti, ki še niste ste videli filmčka Digital Dilema, da se ga ogledate. Primer všečki so mehanizem, ki naj bi širil pozitivno energijo, ampak kaj pa se izkaže, da je pa ravno kontrares, da širi negativno energijo. In če pogledate zadnje študije, posebej pri tinejdžerkah, se pravi pri najstnicah, je število negativnih misli, recimo na samomor, direktno proporcionalno število ur dnevno, ki jih posvetijo s tem spletnim omrežjem. Kitajska recimo je to vse prepovedala, omejila, pri nas ni nobene omejitve, ne v zakonu, ne kjerkoli druge, ne? Pri čemer je pa treba ločiti med videoigrami in pa med spletnimi omrežji. Spletna omrežja so izredno škodljiva, videoigre pa znajo biti izredno koristne, ampak odvisno seveda od pogojev. Torej, kako ukrepati? Mislim, da je narobe, da smo pasivni in razdrobljeni. Mi bi se morali povezati, biti stanovsko nekako skupni, združiti, močni, solidarni in se ne nekako pridružiti na pare, čim nekdo naredi napako, recimo neko univerza, fakulteta, vsi mediji, vsi in drugi, tudi znanstveniki se nekako, ja, da se so ga res polomili. Ne? Namesto, da bi nekako pričakovali, da so mediji generirali neko efero in jih najprej skušali podpreti. In po mojem mnenju ne bo dobro, če bomo tako kot zdaj tolerirali proti znanstveniki v naših vrstah. Na fakultetah, na inštitutih, tudi na inštitutu Jože Štefan imamo proti cepilce. Vemo, kdo so, vemo, kaj govorijo, pa nič ne ukrepamo proti njim, kot da je to v redu. Vsi imajo pravico, akademsko pravico dogovora. Lejte, v taki klimi bo zelo težko doseči prebem odnosa do znanosti. In treba je biti ostar proti vsem neznanstvenim trditvam in proti vsem diskriminacijam. Financiranje znanosti. O teh velikih upadih javnih sredstev ste že govorili, smo med najslabšimi v Evropi, plače so porazne, to bom še pokazal na grafikonih, mladi odhajajo, pri nas odide približno polovica najboljših po podatkih in en mladi odnese od 200 do 300 tisoč evrov in mi se delamo, kot da nič ne moremo. Seveda izmenjava, določena izmenjava je dobra, ne? Ampak ko pa ta proces postane preveč enostranski in prevelik v škodo Slovenije, bi bilo pa treba ukrepati. Če bi vam povedal, kaj vse doživim na svoji inštituciji v smislu nezaželene birokracije, mi verjetno ne bi verjeli, ampak to se dogaja enako tudi na fakultetah, inštitutih in je nujno bi bilo to spremeniti in zboljšati. Plače v znanosti, vemo, so 10-20% nižje kot plače v visokom šolstvu, v isti sobi sedita profesor in raziskovalni svetnik in pač raziskovalec ima recimo 15% nižjo plačo. Tukaj so neki grafikoni, ki si jih velja ogledati. Ne? Če pogledate rdečo, to od leta približno 2000 naprej pa do danes, rdeča črta kaže, kako je rasla poprečna plača v Sloveniji. In hitro vidite, da je ogromna razlika, ne glede na katero kategorijo pogledamo. Ali mlade raziskovalce, ki so pravzaprav na dnu, ta spodna lestvica, ne? In upam, da bo to spoštovana predsednica kaj omenila, pa seveda do visokega šolstva, plač v znanosti in tako naprej, ki so pa približno skupaj. Ne?
Eno so absolutne razlike, drugo je pa rast. Zdaj, tukaj gledamo rast, s tem, da smo začetno točko postavili enako za vse poklice. Če pogledamo plače raziskovalcev, pa zopet, če so rodna področja, ne, tudi vidimo, da pa zdaj vseeno pravzaprav, katero področje postavimo za primerjavo. Tako slabo, kot je šlo v znanosti in visokem šolstvu, kar se tiče paca, je šlo samo vojakom in pa policistom. Vendar so se oni uspeli preko stavk izboriti dvige, mi pa seveda težko stavkamo sami po sebi, preveč smo korektni, skušamo pregovarjati, a ne? Ampak onim je uspelo, nam pa ne. Ta zakon bo seveda tu omogočil pomembne popravke, ampak poglejte, te številke, te grafikoni so šokantni. Zadnji čas je, da se to spremeni in mislim, da je dolžnost vse slovenske politike, ne samo ene stranke, da podpre vse te spremembe, ki so zdaj nakazane v novem zakonu. V novem zakonu so nakazane, sploh ni rečeno, da se bodo zgodile, ampak pripravljajo teren, da potem lahko začnemo dejansko uveljavljati spremembe. Skratka, v zaključku, to je zdaj najboljša verzija zakona v zadnjem času. Ma največ, kar se tiče financiranja, ni več diskriminacij starostnih, kot ste omenili. Omogočena je bolj vzpostavitev bolj normalnih razmerij do drugih poklicev. Financiranje je omogočeno, da se dvigne pravzaprav na tisto evropsko, na evropski nivo. Dajmo podpreti, dajmo zlobirati, dajmo spraviti ta zakon skozi, ne? Da bo po 20 letih končno nova verzija zakona v dobro Sloveniji. Hvala lepa. Hvala lepa. Zdaj bi pa prosila dr. Teo Romih, predsednico Mlade akademije. Ja, je, pa naj zasedena. Izvolite. Spoštovani predsednik Državnega sveta, spoštovani predsedujoči in vsi ostali zbrani. Začela bi rada z iskreno zahvalo za današnjo priložnost, da lahko predstavim stališče raziskovalcev na začetku kariere do novega zakona. Moje ime je Teja Romih, zaposlena sem kot znanstvena sodelavka na Kemijskem inštitutu, v prostem času pa predsedujem Društvu Mlada akademija, ki združuje doktorske študente in raziskovalce na začetku kariere v Sloveniji, ter je včlanjen v Evropsko krovno zvezo sorodnih nacionalnih združenj z imenom Eurodoc. V Mladi akademiji podpiramo predlog novega zakona, saj menimo, da realistično ocenjuje dejansko stanje in razloge za nastale težave, hkrati pa jih poskuša tudi ustrezno nasloviti. Še posebej smo veseli predlaganih rešitev v naslednjih točkah. Podpiramo zvišanje financiranja znanstveno-raziskovalne dejavnosti na 1% bruto družbenega proizvoda, saj evropski kazalniki, kot je na primer European Innovation Scoreboard, pa tudi drugi, jasno kažejo, kako je Slovenija zaradi rezov v sredstva za raziskovalno in razvojno dejavnost v zadnjem desetletju zaostala v primerjavi s svojim najboljšim performansom, zaostaja pa tudi v primerjavi s primerljivimi evropskimi državami. Iz slovenskih statističnih podatkov pa je tudi jasno razvidno, kako so ti rezi vplivali na raziskovalce na začetku kariere, kar bom prikazala v nadaljevanju. Podpiramo večjo avtonomijo javnih raziskovalnih organizacij, ker se nadejamo, da bo prinesla boljše pogoje za stabilnejše zaposlovanje raziskovalcev na začetku kariere, predvsem v kombinaciji z zagotovljenim podaljšanjem zaposlitve zaradi odsotnosti iz naslova zavarovanja za starševsko varstvo ali zdravstvenega zavarovanja, kar določa 61. člen. V preteklosti namreč vemo, da so že bili problemi pri določenih podoktorskih projektih, o čemer lahko preberete zapis zagovornika enakosti na njegovi spletni strani. Podpiramo obuditev javne agencije pristojne za tehnološki razvoj, saj pričakujemo, da bo to prineslo več priložnosti za obojesmerno medsektorsko mobilnost doktorjev znanosti.
Podpiramo seveda zagotovitev minimalnih sredstev za akademske podoktorske projekte, kar določa 32. člen. Veseli nas tudi, da zakon prepoznava pomembna sodobna znanstvena načela, kot so odprta znanost, odgovorne metrike za vrednotenje raziskovalne dejavnosti, razvoj znanstvenih kadrov in popularizacija znanosti. Iz razloga medgeneracijske solidarnosti pa podpiramo tudi 62. in 64. člen zakona, ki določata, da se raziskovalne nadobremenitve zaposlenih v javnih raziskovalnih organizacijah ne financirajo iz državnega proračuna in da obstaja zgornja meja za plače raziskovalcev zaposlenih pri sopogodbenikih zunaj javne raziskovalne organizacije. Obenem pa moram poudariti, da čeprav zakon prepoznava ključne vidike sodobnega in mednarodno primerljivega raziskovalnega in inovacijskega sistema, je z vidika raziskovalcev na začetku kariere zelo splošen in omogoča le nastavke za dejavnosti, ki naslavljajo to demografsko skupino, kot je na primer omemba razvoja znanstvenih kadrov v 35. členu. Podrobnosti te dejavnosti in sistemske rešitve se bodo urejale s spremembami podzakonskih aktov, v katere v Mladi akademiji trenutno nimamo pogleda. Zato bi rada na tem mestu upozorila na določene sistemske probleme, ki jih novi zakon ne naslavlja, obstaja pa nevarnost, da bomo obstoječa nesorazmerja z višanjem financiranja samo ekspandirali na večji skali, če jih ne naslovimo hkrati spremembo zakonodaje tudi na nižjih pravnih in organizacijskih nivojih. To svojo trditev pa bom podkrepila z nekaj utrinki iz poročila našega društva o trgu dela za raziskovalce na začetku kariere v obdobju med letoma 2010 in 2019, ki je tudi javno dostopno na naši spletni strani in ste vabljeni, da si ga preberete v celoti. Prvi graf prikazuje, kako je v času finančne krize, kako se je skokovito povišala brezposelnost v starostni kategoriji od 30 do 39 let, medtem ko je bilo pri starejših raziskovalcih to zvišanje bistveno manjše. Porast brezposelnosti mladih korelira z rezi v znanstveni proračun in z veliko verjetnostjo odraža dejstvo, da je večina mladih doktorjev zaposlenih na kratkotrajnih pogodbah za določen čas, zato so pač tisti, ki morajo prvi oditi, ko se začne varčevanje. Del brezposelnosti pa je bil verjetno tudi posledica zmanjšanja števila delovnih mest v gospodarstvu. Drugi graf prikazuje, da status mladega raziskovalca ni varovalka pred brezposelnostjo, saj bila v starostni kategoriji od 25 do 39 let med brezposelnimi doktorji znanosti v času najglobje krize kar tretjina do polovica nekdanjih mladih raziskovalcev. To je zelo žalostno, saj je program mladih raziskovalcev zelo kakovosten in je tudi primer dobre prakse v Evropi stališča financiranja doktorskega usposabljanja. Tretji graf pa prikazuje najverjetnejšega krivca za nastalo situacijo, to je veliko nesorazmerje med številom novih doktorjev znanosti in podoktorskimi projekti, ki predstavljajo ozko grlo za obstanek mladih doktorjev znanosti v akademskem sistemu. Iz podatkov o brezposelnosti na prvem grafu pa je moč sklepati, da ti mladi niti v gospodarstvu ne najdejo vsi svojega mesta, kar je še posebej izrazito seveda pri družboslovcih in humanistih. Pri tem je treba opozoriti, da niso vse osebe z tega tretjega grafa po doktoratu postale brezposelne, saj jih je precejšen delež ostal zaposlenih v akademski sferi in tudi zunanje, ker so delali doktorat ob delu, predvsem tisti, ki se niso financirali iz programa Mladi raziskovalci in so na tem grafu označeni z rumeno barvo. Za konec pa bi vam rada pokazala še dve prosojnici, ki jih je pripravil moj kolega dr. Matic Lozinšek in prikazujeta uspešnost slovenskih raziskovalcev na razpisu Evropskega raziskovalnega sveta v kategorijah Starting in Consolidator Grant. Ti dve kategoriji zajemata raziskovalce od 2 do 12 let po doktoratu. Vidimo, da so na primer raziskovalci samo z enega avstrijskega inštituta v tej starostni kategoriji pridobili več projektov kot celotna Slovenija, kar je verjetno povezano z dejstvom, da imajo bolj razvojno usmerjene evropske države vzpostavljene programe za propulzivne mlade znanstvenike, ki jim omogočajo zgodno osamosvojitev.
V Sloveniji je zaenkrat temu soroden primer dobre prakse le direktorjev sklad Inštituta Jožef Štefan, ki podeljuje zagonska sredstva za vzpostavitev lastnega laboratorija. In to se odraža tudi v bistveno nižji uspešnosti slovenskih raziskovalcev na začetku kariere v primerjavi z evropskimi vrstniki na prijavi projektov ERC, medtem ko je uspešnost uveljavljenih raziskovalcev primerljiva. V Mladi akademiji torej menimo, da je novi zakon nedvoumen korak v pravo smer, vendar pa nas čaka še veliko trdega dela, da se bomo približali državam z boljšimi pogoji za mlade znanstvenike. Hvala. Najlepša hvala. In zdaj na koncu še vabim magistra Aleša Kantarutija, generalnega direktorja Gospodarske zbornice Slovenije. Dobrodošli, če prav zamudo. Hvala lepa. Najprej opravičilo za mojo zamudo. Prihajam neposredno iz Primorskega gospodarskega foruma, kjer bo danes tudi potekala debata o pomenu inovacij, seveda razvoja inovativnosti, prav zavedanje o tem, da brez tega enostavno ne bo prihodnost in željenega razvoja, ne samo gospodarstva, ampak slovenske družbe kot take, mislim, da je izjemno pomembno. Žal mi je, da sem zamudil pomemben del razprave, resnično verjamem, da bom imel to priložnost slišati in povedati še, ampak dovolite pa mi, da vendarle v nekaj istočnicah povzamem mnenje gospodarstva, gospodarskih družb v okviru zbornice glede novega zakona. Najprej v osnovi je seveda tako, da vsaj jaz osebno, pa mislim, da delim to tudi s kolegi iz gospodarske zbornice, vidimo razvoj Slovenije predvsem seveda upogojen in v povezavi z razvojem kadrov. Lepo smo slišali predhodnico, pravo razmišljanje. To je največja karta, se mi zdi, na katero moramo igrati. V vseh resursih, ki jih morda imamo, od lesa pa še česa bi lahko naštevali, ampak mislim, da in to iskreno verjamem, da največja prednost Slovenije in naše prihodnosti so sposobni, dobro izobraženi, visoko kvalificirani kadri na različnih nivojih in na različnih področjih. In seveda v prizadevanjih za oblikovanje nekega sistema, ki bo vzgajal takšne kadre in pripeljal do tega, da bomo imeli res vrhunske zaposlene v gospodarstvu, je zakon o znanstveno raziskovalni in inovacijski dejavnosti en pomemben, lahko temu rečemo, kamenček v tem mozaiku. In zato smo na gospodarski zbornici Slovenije že od leta 2014, ko se je začela ta debata o potrebi novega zakona, to zagovarjali, zakona, ki bo sistemsko, enovito krmiljenje celovitega bazično raziskovalnega in razvojnega inovacijskega cikla od, kot radi rečemo, TRL1 do 9, seveda z jasnim ciljem prenosa znanja v gospodarstvo in zakon, ki bo potrebno tudi ponovno vzpostaviti funkcijsko-tehnološko agencijo. O tem nekaj več kasneje. Po vrsti seveda dilem obratu, ki smo jim bili v času različnih vlad priča, tudi lahko rečemo ob sodelovanju Gospodarske zbornice Slovenije, za kar se kolegom na Ministrstvu za izobraževanje in znanost in šport še posebej zahvaljujemo. Tudi sam sem bil nekaj časa vključen v te razprave kot državni sekretar na Gospodarskem ministrstvu. Verjamem, da smo dobili predlog zakona, ki upošteva temeljne konceptualne zahteve tudi gospodarstva. In po mojem mnenju, mnenju Gospodarske zbornice Slovenije, tudi predstavlja dober sistemski okvir za udejanjanje RIS, strategije pametne specializacije, pa še nekaterih drugih razvojnih dokumentov, strategij, ki jih imamo v Sloveniji, pa tudi seveda razvojnih politik. Navezava na te strategije, na te politike, na to, kar smo se odločili, da želimo postati in pri doseganju teh ciljev je seveda po mojem mnenju pomembna, odločilnega pomena. Tudi z tega vidika seveda ta zakon absolutno podpiramo. Na gospodarskem področju bo seveda pomembno orodje še naprej strateško raziskovalna inovacijska partnerstva, torej SRIPI, ki tudi postavljajo določen okvir
za seveda potem tudi že omenjene strategije. Okvir, ki prihaja v bistvu nekje iz odspode, kot rečemo, iz gospodarstva, ki se oblikuje v platforme, kot smo dejali na teh devetih področjih pametne specializacije in ki po mojem mnenju lahko pomembno še bolj prispeva k oblikovanju dejansko potem teh strategij in politik. Polno nekih, se pravi, strategij, želja, idej je seveda obstaja v povezavi tudi s tem zakonom, zato po našem mnenju bo izjemnega pomena koordinirano, kot smo zapisali v neki priložnosti, krmiljenje celotnega znanstveno raziskovalnega in inovacijskega ciklusa, ki, kot sem že dejal, še vedno ostaja v osnovi razdeljeno med dve ministrstvi, MIZŠ, MGRT, imamo dve agenciji, ARRS, tehnološki oddelek na Spiritu, trenutno oziroma ta del Spirita, ki naj bi se ukvarjal seveda s tehnološkim razvojem. No, po sedmem členu predlaganega zakona bo to nalogo vlade v sodelovanju s posameznimi ministrstvi, priti mora do povezovanja, kot rečeno, znanstveno-raziskovalnih, razvojnih, inovacijskih dejavnosti na že omenjenih področjih lestvice TRL od 1 do 9. No in uspešnost tega povezovanja bo po našem mnenju še posebej odvisna tudi od ustreznega organizacijskega, kadrovskega, finančnega, če želite, tehnološkega, bomo rekli, organiziranja ali pa ustroja omenjenega dela Spirita. Zdaj, tukaj verjamem, da so različne ideje. Spirit je bil ustanovljen, če se spomnite, kot združitev JAPTIA, STO-ja in seveda agencije že prej, z idejo, da seveda bo to predvsem nižje stroški, da bo učinkovito, tudi povezovalno, ampak enostavno v praksi ta ideja nikoli ni zares zaživela. Tako da moje mnenje je, da se ta razvojna, tehnološka, inovativna dejavnost nekako, tako kot se je v bistvu tudi turistična, ne, utopila v tem, ne, združenju tega Spirita. In zato v bistvu zagovarjam idejo, da bi morali, da pa nisem pristaš nekega oblikovanja takšnih in drugačnih novih javnih agencij, inštitutov, ne vem čega vsega, ker po mojem mnenju tega imamo morda res na določenih segmentih preveč, ampak v tem primeru pa mislim, da bi bilo to nujno. In če vam odkrito povem, zaupam še eno skrivnost, ampak iz obdobja pogajanj, dogovarjanj glede koalicijske pogodbe prve, ali pa bomo rekli Šarčeve vlade, da ker sem poskušal, ker sem bil zadolžen na MGRT-ju, tudi seveda za področje Spirita in kako naj bi ta prihodni ustroj izgledal, nekako ne, takole, da bi vendarle prišlo do oblikovanja tudi te tehnološke agencije. Nažalost so to namero spregledali, ne, koalicijski partneri takrat in so to, je to letelo ven iz te predloga o koalicijske pogodbe, ampak kar želim povedati je, da to ne bi bilo slabo, nasprotno, mislim, da bi bilo to nujno potrebno. Na zbornici smo se in se še, in se še bomo seveda zauzemali tudi za povečevanje sredstev za znanost. Predlog zakona to upošteva s postopnim povečevanjem proračunskih sredstev ter sredstev Evropske unije in drugih virov za znanstveno raziskovalno dejavnost na 1% bruto družbenega proizvoda. Mislim, da gremo s tem v smeri doseganja ciljev Evropske unije, pa tudi doseganja ciljev, ki mislim, da se jih dobro zavedamo v Sloveniji, da bi dosegli skupni iz višino izdatkov za raziskave in razvoj tiste 3% BDP-ja, ker če lovimo cilj 2% pri obrambi in oboroževanju, da tako rečem, ali pa teh izdatkih, mislim, da te 3% so zelo realni, bojim se, da za Slovenijo, ki vendarle ima izjemen, če govorim zdaj samo za vidika gospodarstva, industrijski potencial, kot tretja najbolj razvita industrijska država znotraj Evropske unije in ta industrija bo preživela le, če bomo res imeli najnovejša dognanja, če bomo imeli dovolj strokovnjakov, dovolj ekspertov in se bojim, da ti 3% ne bodo zadostovali v prihodnje. Tako da jaz bi bil tukaj morda celo še bolj ambiciozen. Ampak seveda vsi skupaj moramo biti
prepričani in zaverovani, da je to tisto, kar moramo slediti. Je pa neka stvar, da bi po našem mnenju bilo potrebno ali pa koristno, da z davčnimi oziroma drugimi finančnimi mehanizmi še posebej nagradimo, spodbujamo nadaljni razvoj podjetij, ki dejansko delujejo, razvijajo, ustvarjajo visoke nove tehnologije. Idej o davčnem razbremenjevanju je seveda na različnih področjih kar nekaj normalno, da bom rekel, fiskalni del vlade ni navdušen ali pa ni pristaš tega, ampak jaz mislim, da tudi o tem se moramo pogovarjati, moramo to temo vendarle odpreti. Razumem, da športniki seveda želijo, da bi bila sponzorstva morda nekoliko oproščena vseh dajatev, ker vemo, da je tudi šport seveda pomemben, predvsem kot neko družbeno lepilo Slovenije, ampak meni se še bolj pomembno zdi vendarle ta segment, torej razvoja, inovativnosti in da če bi tukaj našli neko rešitev skupnimi močmi, mislim, da tudi ne bi bilo slabo in bi ga seveda na gospodarski zbornici apsolutno podprli, smo tudi pripravljeni, da tukaj nadaljujemo dialog. Menimo, da zakon daje podlage za spodbujanje delovanja razvojnih jeder, tudi v gospodarstvu, za ustvarjanje boljših pogojev, za celovit razvoj kariernih poti, mobilnosti na področju znanstveno-raziskovalne in inovacijske dejavnosti. Daje tudi podlage za ustreznejše nagrajevanje raziskovalcev, tudi to se nam zdi izjemno pomembno, v javnih raziskovalnih organizacijah, čimer bomo na ta način pripomogli tudi k vračanju prenekaterih naših vrhunskih raziskovalcev, ki so morda odšli v tujino, pa vendarle bi si želeli vrniti, da rečem, na svoje ognjišče. Mislimo, da je izčiščena tudi možnost, da lahko javna raziskovalna organizacija zaradi prenosa znanja v družbo in gospodarstvo ustanovi ali so ustanovi zavod oziroma podjetje. In tukaj se nam zdi to izjemno pomembno in zaradi tega tudi pravo, ta prava smer znotraj tega zakona. Dotaknil bi se še kriterijev za izbor seveda temeljnih znanstveno-raziskovalnih aktivnosti, ki se financirajo preko ARRS, torej po 45. členu so to znanstvena odličnost, družbeni in ne nazadnje, ker se nam zdi zelo pomembno, seveda tudi gospodarski vpliv ter kakovost in učinkovitost izvedbe. Zdaj, pozdravljamo seveda predvsem zakonski kriterij gospodarskega vpliva, da ne bo pomoti seveda tudi obstalih deh, da nas veseli, da je zdaj tudi to zapisano. Moramo pa se seveda zavedati, da je njegova operacionalizacija prepuščena splošnim aktom ARRS, ker se podrobnejših kriterijev niti ne more določati zakonom, to mislim, da je jasno. No, 45. člen določa, da ARRS v svojih splošnih aktih opredeli, kateri od navedenih treh zakonskih kriterijev se upošteva pri izboru predlogov posamezne aktivnosti znanstveno-raziskovalne dejavnosti. ARRS v svojih splošnih aktih določi tudi podrobnejše pogoje in kazalnike za postopek izbora, financiranja, spremljanja, nadziranja, izvajanja raziskovalne dejavnosti. Vem, da vam je to poznano, da je jasno, pa želim še enkrat poudariti, da smo na gospodarski zbornici res zadovoljni, da je tudi ta pogoj, torej gospodarskega vpliva, unešen in da ga imamo nekako jasno zabeleženega. Če sklenem, nov sistemski okvir za spodbujanje znanstveno-raziskovalne in inovacijske dejavnosti bo s tem zakonom po našem mnenju ustrezno vzpostavljen. Ostane pa seveda vprašanje, kako se bo upoštevajoč novo RIS, pa novo strategijo pametne specializacije, ki se tudi pripravlja, seveda že tudi ostale omenjene dokumente, udejanjal tudi v praksi. V tem procesu si na gospodarski zbornici Slovenije seveda želimo in smo pripravljeni še naprej aktivno sodelovati kot partner pri povezovanju podjetij in institucij znanja. Jaz mislim, da imamo prav na tem področju v Sloveniji še precej priložnosti. Imamo kar nekaj podjetij, ki dokazujejo, da se to da. Predstavnika enega izmed takih podjetij, mislim, da imamo tam gospoda Kostlerja, ki je dokazal, kako učinkovito lahko z sodelovanjem z fakultetami, z inštitucijami znanja postane podjetje v, bomo rekli, globalni skupino najboljši in uči ostale na najbolj zahtevnih razvitih trgih, recimo lin proizvodnje, kar je res fantastičen dosežek slovenskega znanja.
Tako da v tem kontekstu torej smo na zbornici res pripravljeni še naprej sodelovati z informacijami, rekel, pogledom v gospodarstvo, kaj si želi, kaj pričakuje, kakšne so usmeritve in bomo z velikim veseljem se tudi v prihodnje udeleževali tudi takšnih dogodkov, kakršen je danes, za kar se organizatorjem res iskreno zahvaljujem. Upam, da nisem preveč ponavljal to, kar ste danes že povedali, ampak v vsakem primeru, kar se tiče gospodarstva, organiziranje v okviru Gospodarske zbornice Slovenije, predlog zakona podpiramo. Hvala lepa. Najlepša hvala. Tako smo izčrpali seznam govorcev. Kolegica, izvoli, Matjaž pa. Hvala lepa. Res velika čast je imeti tako odlične govorce z tako pomembnih inštitucij, kot smo jih imeli danes. V imenu Državnega sveta zlasti organizatorjev bi se vsem lepo zahvalil. Mislim, da je bil enkraten dogodek in tako velike skladnosti, se ne spomnim, da smo ga imeli glede zakona. To pomeni, da je res odličen zakon, da ste ga odlično pripravili na ministrstvu, ampak tudi, da smo mi vsi sodelovali s pripombami, ki so bile potem upoštevane. Na koncu bi dejal še to, da osebno upam in marsikdo med nami upa, da bomo s tem zakonom in naprej izboljšali razmere za raziskovanje in razvoj v dobro celotne Slovenije. Hvala lepa.